Dobrodošli tudi v mojem imenu na današnjem predavanju kolega Borisa Hajdinjaka, zgodovinarja ter direktorja Mariborske sinagoge. Ima, kot sam pravi, 25-letne izkušnje v šolstvu in je zgodovinar, raziskovalec druge svetovne vojne, posebno pa različnih koncentracijskih taborišč in še tukaj prav posebno koncentracijskega taborišča Auschwitz. V muzeju gostimo njegovo razstavo Tu se je smrt utrudila do smrti. Slovenci v koncentracijskem taborišču Auschwitz. In razstava bo odprta do 15. marca in vljudno vas vabimo k ogledu. Zelo me veseli, da smo se v tako velikem številu udeležili današnjega predavanja. Mislim, da nas je nekaj čez 200, ne vem, 220 prijavljenih. Tako da sedaj kar predajam besedo kolegu Borisu Hajdinjaku. Tako, Boris, beseda je tvoja. Hvala. Pozdravljeni še v moje imenu. In sicer imeno moje ustanove, povedano je bilo, da se imenujemo Sinagoga Maribor, oziroma uradni naziv je malo daljši, Center judovske kulturne dediščine Sinagoga Maribor. Res je pa, da je seveda obseg zaposlenih pa mnogo manjši. Mi smo uradno in še kako drugače tudi sicer najmanjša javna kulturna ustanova v Sloveniji. Na začetku mi dovolite še, da posebej izrazim veliko zadovoljstvo zaradi zdaj že kar dolgoletnega sodelovanja z Muzejem novejše zgodovine, ki je, mimo grede, seveda tudi, ko sem leta 2013 prišel v arhiv v Auschwitz, bil tisti, ki je pravzaprav mi odprl vrata. In verjamem, da se bo to nadaljevanje, to sodelovanje nadaljevalo tudi v prihodnosti. Da samo predavanje je predvideno za okrog eno uro. Jaz, kot si bilo rečeno, ker sem pač dolgoletni pedagoški delavec, sicer se poskušam držati tega, ampak upam, da mi ne bo to zamerili, če bomo zgodba zanesla, pa bo moče kakšna minuta preveč. Zdaj pa kar k samemu vsebini. Ok. Vidimo naslovni diapozitiv. Naslov razstave je sicer malo dolgi, ne? Tu se je smrt utrudila do smrti, podnaslov pa je Slovenska žrtva Auschwitza. Preden naslova je vers iz pesmi Lojzeta Krakarja iz knjige Otrok so bežale še ptice. Lojze Krakar bi sicer preživeli taborišča Dachau, ne Auschwitza. Vendar je verjetno tudi zaradi tega, ker se zaveda, kako malo se tem govori v začetku 60-ih let, izdajeno pravzaprav izjemno knjigo, kjer je povezal svoje pesmi z dokumenti in to je bilo vse. Se pravi, ti dokumenti so bili tako zgovorni, ne, da niso rabili nobenega dodatnega komentarja, njegove pesmi pa prav tako zgovorni, da tudi niso rabili nobenega dokumentarja. No in vsake taborišče je napisal pesem in ta pesem, ki jo je posvetil Auschwitzu, kjer on sicer osebno ni bil, je tale. Zdaj, moj osebni stik s tem pa je to, da sem jaz takrat, ko sem pač še bil otrok, hodil v pionirsko knjižnico, spomnim se tega naslovnice te knjige, tudi precej zloveščim uvidkom, ne, in seveda, ko sem pač, ne vem, nekje v tretjem razredu hotel to, vzeti, sem rekel, ne, to pa še ne smeš vzeti, ne, to še ni za tebe. No, danes imam to knjigo tudi v svoji knjižnici in mnogo več o tem vem, nisem si pa seveda nikoli mislil, da bom seveda na koncu tudi raziskovalec tega. Zdaj, tako na začetku moram eno zelo pomembno tehnično vprašanje tudi pojasniti glede izrazoslovja. Včeraj je bil dan spomina žrtve holokausta in izraz se je seveda uporabljala absolutno v povezavi z koncentracijskimi taborišči. Vendar je treba v strokovnem smislu povedati, da izraz holokaust ne moremo za vse taboriščnike uporabiti, ker po definiciji je ta izraz ustrezen samo za tiste, ki jih je nacistični režim preganjal in na koncu ubil, samo zato, ker so bili to, kar so bili. Velik del Slovencev, ki so bili v koncentracijskih taboriščih, so bili politični zaporniki in so po nacistični logiki naredili nekaj. Magdar je bilo to zelo majhno proti njim in zato so jih postali taborišča. Zdaj, če gremo k temu izrazu sicer, ne, torej holokaust, potem lahko to zagotovo uporabimo v slovenskem prostoru najprej za okoli 600 umsko in telesno invalidnih Slovencev iz slovenske Štajerske, ki so bili junija in julija leta 1941, torej takoj po začetku okupacije, ubiti, organizirani v gradu Hartheim pri Lincu. To so torej čisto prve žrtve nacizma, sploh v slovenskem prostoru in tudi sicer, ko govorimo o nacizmu, ne, recimo, ko se začela druga svetovna vojna, torej prvi ljudje so bili tisti, ki so bili v tem okviru ubiti in seveda Nemci. Med njim, seveda to je treba tudi poudariti zaradi tega, ker
točno to ustreza te definicije, ki smo rekli, torej bili so ubiti samo zato, ker so bili to, kar so bili. Torej, ti ljudje so mogli čisto nič narediti proti nacističnemu režimu, pa so bili ubiti. Tisto, kar je pa seveda še jasno, tudi izjemno tukaj pomembno, je pa to, da se smišljeno nobeno maščevanje za neke uporniške akcije, kaj tako je, namreč julija, 1941, nobenih partizanov ničesar še ni bilo. In je očitni dokaz, da je sam nacistični sistem bil od vsega začetka izjemno zločinski. Nobene diskusije o tem ne more biti. Zdaj seveda, ker smo mi sinagoga Maribor, so naše prvenstveno interes Judje. Tudi sicer je to seveda v slovenskem prostoru zelo majhna skupina bila, pred drugo svetovno vojno računamo, da je bilo okrog 800 Judov v takratni Dravski banovini, no in od teh je 3/4, okrog 600 bilo zagotovo umorjenih. Niso bili vsi umorjeni v Auschwitzu, številka torej tih, ki je bilo v Auschwitzu, je nekaj več kot polovica, največji pa seveda je bila skupina prekmurskih, kjer pa sicer bila največja skupnost pred drugo svetovno vojno. Tudi ti so bili postani v taborišče, na koncu ubiti samo zato, ker so bili to, kar so bili. Potem je tretja skupina, zdaj mislim, da že večkrat omenjena, zato tudi verjetno bolj kot še nedolgo nazaj poznana, skupina 77 Romov iz okolice Novega mesta. Gre za isto seveda, odločitev kot seveda pri Judih. Njihova soda sicer ni bila čisto identična kot nosiča na delovanju, ker na tem nekaj več govoril, ampak kot pri Judih, ampak je pa dejstvo, da so bili poslani spet v taborišče, nekaj primer v Auschwitz, samo zato, ker so bili to, kar so bili. Četrta skupina, seveda velikih in bi rekli tudi nedovolj znanih žrtev holokausta, so pa seveda istospolno usmerjeni in pa nacistično žargonu so tem rekli bibelforšeri, torej proučevalci Biblije, to je sedem prevodu, dejansko pa je bilo mišljeno razne nekonformistične krščanske sekte, jehovci so najbolj znani primeri. Tudi ti ljudje so bili poslani v taborišče na koncu ljubiti samo zato, ker so bili to, kar so bili. Jaz sem sicer pričakoval, da se bo prej ko slej v dokumentih našlo, da je kdo iz slovenske prostora tudi po tej definiciji bil poslan v taborišče in konkretno v Auschwitz in seveda lahko povem, da zdaj zagotovo lahko potrdim, da je vsaj en jehovec iz Maribora bil konkretno v Auschwitzu in ga sicer preživel. In glede na to, da pa seveda je zagotovo bilo tudi vsaj nekaj istospolno usmerjenih iz vsaj slovenske Štajerske, kjer so veljali nacistični zakoni, bilo zagotovo postavljeno taborišče, ni nemogoče, da v prihodnji raziskovanji bomo odkrili, da kdo izmed njih bil tudi v Auschwitzu. To še toliko bolj, ker je nedolgo tega francoski strokovnjak našel v arhivu Muzeja narodne osvoboditve v Mariboru dokaz o tem, da je bila ena skupina istospolno usmerjenih v Mariboru 1942 aretirana. Ne? Njihova usoda zaenkrat še ni znana dovolj podrobno, da bi torej povedala, ampak zelo verjetno se bo izkazalo, da so torej bili v taboriščih, morda kdo od teh tudi v koncentracijskih taboriščih. No, ampak pri nadaljujemo pa treba vseeno še povedati nekaj, kar sem že povedal prej. Torej, da je bila večina Slovencev torej po definiciji nacističnih političnih zapornikov. Ampak leta 1942, ko je najhujše nasilje nacistov na slovenskem Štajerskem in Gorenjskem, je seveda bila ena pravzaprav zelo velika, morda če bi zdaj šteli največja skupina žrtev Auschwitza v tem letu, ljudi, ki so bili poslani v Auschwitz samo zato, ker so bili to, kar so bili. Namreč 1942. leta je bilo na Štajerskem in Gorenjskem pobitih zelo veliko talcev. In sorodnike teh talcev in sorodnike znanih partizanov so nacisti aretirali, ne glede na to, koliko so bili stari, torej 6-mesečnega dojenčka in 16-letnega starca. Otroke pod 18 let so poslali v posebna taborišča, jih vzeli torej njihovim staršem, tem otrokom rečemo ukradeni otroci. Tiste, ki so nad 58 let, so poslali spet v posebna taborišča za starejše ljudi, ni nekaj posebnega imena z njih. No, tiste, ki so bili pa med 18 in pa 58 let, so pa poslali v veliki meri, največji meri v Auschwitz. In mnogi izmed teh niso bili aktivni sodelavci osvobodilnega gibanja, bili so samo sorodniki nekoga, ki je pač po nacistični logiki bil in zato so bili obsojeni za koncentracijsko taborišče in na koncu tudi na smrt. Torej, to se meni zdi zelo blizu izrazu, ki sem ga prej uporabil, torej bili so preganjani in na koncu ubiti samo zato, ker so bili to, kar so bili, kar tudi pomeni, da vsaj z mojega vidika, jaz nobenega problema ne vidim, da ko govorimo o Slovenci in koncentracijskih taboriščih, ta pojem razširimo vsaj deloma na seveda precejšen del slovenskih taborišnikov. In pa še nekaj bi dodal, ne glede na to, da mogoče po strokovnih terminih mednarodnih in podobno, ne, seveda, torej del slovenskih žrtev koncentracijskih taborišč ne ustreza izrazu holokaust, glede na to, da mi nimamo nekega drugega, boljšega datuma, kot je datum osvobitve Auschwitza, se mi absolutno zdi potrebno, vredno, ustrezno, da se na ta dan spomnimo tudi vse ostale, ki so trpeli, umrli ali se pa morda vrnili iz koncentracijskih taborišč, ker nastavno drugega datuma pravzaprav nimamo. Zdaj,
Preden gremo seveda še k sami jedru zgodbe, še en spet osebni podatek. Namreč to, da se s tem ukvarjam, kot rečeno, ne, se nisem predstavljal, ko sem pač tisto knjigo prvič videl, to so bežale še ptice, ampak se je seveda mnogo kasneje porodilo. Leta 2009 sem se odločil, da grem z svojimi takratnimi dijaki naslednjo leto 2010 na ekskurzijo v Auschwitz. Zdaj, tehnično to niti ni takšen strašni izziv, saj smo marsikje druge že bili. Praktično pa me seveda pač kot zgodovinarja zanimalo in seveda, ali je lahko jaz zdaj konkretno pri tej znameniti zgodbi, ki je tudi hollywoodsko, če hočete, toliko znana, da je to pravzaprav ena izmed najbolj znanih stvari, kar sploh v drugi stvari bomo, imamo lahko recimo nekoga iz Maribora s tem povežemo. Imamo mi kakšne konkretne žrtve, jude konkretno iz Maribora, ki so bili Auschwitz. Skazalo se je, da brez nekih večjih težav, ne, seveda se je to pojavilo. Bilo je eno ime, ki ga tukaj ste videli označeno na spominski plošči, med sicer še danes stoji to, na prvim drugim nastropjem prve gimnazije v Mariboru. Dosti šol slovenskih ima kako podobno znamenje, se bojim, da je pri njih tudi podobno, kot se do mene spreletelo. Namreč jaz sem bil pred tem, pred letom 2020 že zaposlen tukaj več kot 10 let in dnevno sem hodil mimo te spominske plošče, verjetno, kaj pa vem, 5-krat, 10-krat na dan, ne da bi se sploh ozrl, kdaj kadarkoli, kdo je pravzaprav pisan, kdo so ti ljudje, ki so tukaj. No, in ena izmed teh imen, Konštajn Rudolf, mi je potem odprlo seveda zgodbo o judovski družini Konštajn, njihovi sorodniki z Ingeri, ki so dejansko bili v Auschwitzu, on sicer ta Konštajn Rudolf, ki je bil dejansko dijak Mariborske realke, današnje prve gimnazije, bar sicer na koncu skazal, da ni bil v Auschwitzu, ampak v Mauthausen, ampak od tud se je začelo, ne? Torej vsa ta zgodba in potem je prišla do tega, da pač ne nazadnje danes tukaj. Zdaj, preden bomo sicer začeli govoriti o drugi stolovini, mi dovolite še, da nekaj zelo osnovnih stvari povem o Dravski banovini, predvsem pa o torej dveh skupinah prebivalcev, ki sta manj znani, to je o Judih in Romih, ampak najprej o splošno Dravski banovini. To je izraz, ki ga uporabljamo, kot veste, za jugoslovanski del današnje Slovenije, tretjina je bila seveda pod italijansko zasedbo, to je Primorska. No in glavno mesto Dravska banovina, naša današnja prestolnica Ljubljana, je izgledala takole, recimo po drugo stolovino, kot vidite tukaj. Verjetno namen, kar prepoznate, nebotičnik, pa recimo seveda še kaj drugi, ne, kakaj zgradbe tudi več ni, ne, predvsem pa promet ni identičen današnjemu, ne, čeprav prevozujejo pešci, ne, takrat je bil namreč tramvaj, danes tega več ni. No, ampak medtem, ko sem to razlagal, ste verjetno opazili, da se zanesem kot tukaj ime Save Župančič in pa njena taborična številka v Auschwitzu. Sava Župančič je bila aretirana oktobra 1943 s strani domobranske policije, predana Nemcem in je bila taborišnica v Auschwitzu. Kar sem seveda hotel povedati s tem, je tudi, da tudi v nekem najbolj urbanem okolju, ne, takratne in današnje Slovenije, ne, brez težav najdete neko žrtev Auschwitza, oziroma je en dodatni dokaz, pravzaprav, koliko je tega mnogo več, kot si vi znamo to predstavljati. Čist druga slika, morda ste nekateri že prepoznali, ne, v vsakem primeru, če ne najlepša, pa ne zved najlepših slovenskih alpskih dolin, Logarska dolina. Najbrž verjetno veliko vas ve, da se Logarska dolina imenuje po kmetiji Logar, oziroma po tej družini Logar, ki je potem pred drugo stvarno sestre Logar, so postavile hotel sester Logar. Ta hotel je sicer imel dono požgan, potem obnovljen, nobena izmed njih seveda že dolgo več ni živa, ampak vseh pet sester je bilo v Auschwitzu, ena od teh je tudi tam umrla. In v tej idilični podobi, ki jo tukaj vidimo, ne, ne bi nihče pričakal Auschwitza, koncih sta bliž, pa jih žal, brez težav najdemo. Zdaj, Romi v takratni Dravski banovini so seveda skupina ljudi, kateri zgodovina je še vedno v veliki meri neznana, kot sicer je romska zgodovina, ne samo v slovenskem prostoru, ampak sicer zelo težko raziskovati, ker je zelo malo dokumentov in je seveda tudi to pravzaprav potem po neki logiki, recimo največje zgodovine, ki zmerne dokumenti, zelo težko. Ampak se na neke številke poznamo, torej bile so tri večje skupine Romov v Dravski banovini pred drugo svetovno vojno, gorenski Romi ali Sinti, ki torej uradno celo niso isto kot Romi, potem največja skupina so bili prekmurski Romi, in pa potem mestna skupina, torej dolenski Romi. Zdaj, številke niso nujno čisto natančne, ker je seveda sama definicija popisih prebivalstva lahko bila zelo različna, ampak tudi usoda teh treh skupin je bila med druge strane različna. Gorenski Romi ali Sinti so bili vsi takoj v začetku okupacije aretirani, zbrani v begunjah in poslani v Srbijo. Kot kaže, noben izmed njih ni bil biti v Sloveniji in tudi sicer so večino preživeli. Prekmurski Romi so prišli 41 pod mađarsko okupacijo. Mađarska je bila sve, kar se tiče judov, ne, potem v zadnji fazi zelo nasilna, ne, za Rome pa je, če rečemo tako, zelo direktno, ne, zmanjkalo časa. Ne. Kljub temu so nekateri prekmurski Romi v zadnjih tednih vojne postali žrtve
ne toliko zato, ker so bili Romi, ampak niso tistih nekih neorganiziranih in pa seveda nasilja, ki ga torej mačarska okupacijska oblast v zadnji fazi delala. Torej med njimi so bile zagotove žrtve, ampak noben jim postalo nobeno bojišče ali kaj podobnega, se ne da bi vedeli. Tretja skupina je pa podmačno povedano najbolj nastradala, to so bili dolenjski Romi. Zdaj, ta skupina je sicer tudi danes, če bi zdaj rekli, v slovenskem prostoru verjetno zaradi ne najbolj ugodnih razlogov, ne, verjetno najbolj tudi prisotna in poznana. Njihovo jedro je živelo v vseh okoli Novega mesta, živeli so, seveda bi rekli, nekako smo to moče zelo malo romantično, ne, sicer na pravi taki ciganski način življenja, torej brez neke stalnejše naselitve, razno so se po zimi potem kje ustalili in priimki, ki so prepoznali po pisu prebivalstva, so prav isti priimki, kot imate še danes. Recimo vsaj enega ste sigurno že slišali, daj, to je Brajdič, ki je sicer drugače najbolj tipičen za dolenjske Rome. Zdaj, kar se tiče odnosa večinskega prebivalstva Slovencev do Romov, kot ta članek, ki ga tukaj namenoma kažem, ne, ne moramo reči, da je bil sveda v današnjem smislu pozitivno, ne, ampak tako, da bi zdaj rekli, da je bila neka politična stranka ali pa da je bilo recimo, Bog ne daje, recimo, tako kot je danes to, recimo, kakih spletnih forumih, ne, cigani ono, cigani to, pa ne. Recimo, ta članek konkretno govori o pač očitno nekem dogodku, ki je sveda po svoje nenavadno, ker so našli enorokega cigana, Roma, ki je torej ponarejo denar in potem se novinar sprašuje, ne, mislim, kako mu je to uspelo to, oziroma potem je pač neki moralni nauk, v tem smislu, no, se pa reveš, mora z ničem se preživljati. Torej, težko bi rekel, da je neko ekstremno nasilje ali pa da sploh pa ne, recimo, da bi recimo govorili o kakih političnih stranki, ki je proti Romu ali kaj podobnega. Zdaj, kot rečeno, njihov način življenja morda komu romantičen, seveda je bil dosti krat zelo zahteven, torej zelo malo za preživetje in preživljali so se dosti krat, mogoče bi danes to rekel, kdo simpatično zabavno industrijo. Torej, takšne in podobne fotografije in takšne podobne dejavnosti so bile, to seveda bil lahko si predstavljamo zelo nezanesljiv vir dohodka, ne, in povsem odvisno od dobre volje prebivalstva večinskega. Zdaj, ni se pa so bilo enako, no, ampak recimo ta primer dolenjskih Romov, ki tudi naprej rabili, pa so da ne bo značim. Judje, povsem drugačna zgodba. Zelo dobro organizirani, zelo natančne popisi prebivalstva, veliko podatkov, ki sicer žal še vedno tudi veliki meri če na zgodbine sklava, ampak vseeno lahko najdemo čist konkretne zadeve in torej, kot rečeno, ne, na moču Dravske bojnine pred drugo svetovno vojno ni bilo kaj dosti več kot okrog 800 plus minus Judov pred drugo svetovno vojno. Bili so dve občini, manjša v Lendavi, dolni Lendavi takratni, in pa večja v Murski Soboti, ki je pa sicer pokrivala potem tudi ostale dele Slovenije. To so bile dve sinagogi in dve judovski pokopališči. Vsi ostali kraji, vključno z Ljubljano in Mariborom, ne, so imeli potem bistveno manj Judov. Številka pri Ljubljani sicer je 138, ampak je napačna. To je namreč ta popis, ki je to zajel, deloma tudi študente, ki so bili v sredi 30-ih let na ljubljanski medicinski fakulteti iz Poljske. Ti poljski judovski študenti so prišli v Slovenijo zaradi tega, ker je bil uveden numerus clausus, to je en taki zelo antisemitski značilni ukrep časov pred drugo svetovno vojno. Mađari so bili sicer prvi, ki so to uvedli, Poljaki so potem kasneje in je dovoljeval, da recimo se na šole, kot je medicinska fakulteta, piše samo toliko Judov, kot predstavljajo procent v splošnem prebivalstvu. No in seveda, ker je v Ljubljani bila takrat že medicinska fakulteta in ker je bil jezik vseeno pa sorodnejši poljščini kot kje druge in najbrž tudi zaradi tega, ker je bil študij medicine v Ljubljani cenejši kot pa Dunaj ali pa Berlino, ne, je neka skupina Judov iz Poljske dve leti tukaj bila, namreč takrat medicinska fakulteta v Ljubljani je bila samo, imela prva dva letnika in potem pa zapustila. Ampak tisti, ki je popisoval to takrat, ne, ni upošteval tega in je vse tiste, ki se niso odjavila, jih je napisal tu notri. To je številka nerealna, torej, ko bilimo 138. Ne. Med drugim strani pa pri Mariboru pa niso vseh navedli, tako da in v Mariboru Ljubljani je bilo torej nekaj kosto Judov, ne, nobena izmed teh krajev pa ni dosegal, kar je sicer v Mariboru vemo zagotovo bil cilj, da bi postal samostojna judovska občina. Zdaj, kot rečeno, ne, največ Judov je bilo na moču Prekmurja, ne, kjer so v enih sicer gospodarski dejavnosti, sicer bo malo stereotipno, ne, dejansko predstavljajo nekaj opazniši delež, to je trgovina. In sicer recimo nekaj, kar je s tem povezano, ne. Tole, kar vidite tukaj, je številka šaljivega priloge, takrat osrednjega glasila te pokrajine, sicer Murske krajine, šaljiva priloga je spomenut Duplin, no in ker je to bila posebna številka za pusta, ne, je ta te dve strani so nastale, takrat je bil namreč običaj pred drugo svetovno vojno, da so trgovci, gostilničarji in take podobne storitvene zadeve, ne, svojim potencialnim strankam čestitali v praznikih, ne, kot je ne pridu tudi pus, s takimi, bi rekli, šaljivimi oglasi. Ne. No in zdaj, ko se to razlago, vidite, da so se pojavile puščice, ne,
tu imamo zdaj, bomo rekli, cirka 30 oglasov, od tega je mogoče recimo skoraj polovica, ne, so ljudje, ki so bili lastniki firm, se tudi priimki zelo značilni, so recimo Weiss, Han in podobno recimo. Ne. Teda, to je en taki primer, ko lahko vidimo recimo, da je pač, ne moramo reči, da je bilo neopazna skupina prebivalstva, ampak še tukaj recimo ne, nikako niso predstavljali večine ali kaj takega. Ravno ti prekmurski ljudje so bili zagotovo zelo, zelo vključeni v takratno življenje. Levo je slika Bele Bergerja, njegova vila še vedno stoji v centru Murske Sobote, reče se Bergerjevo vila, ki je bil tudi občinski svetnik. Sicer je bil on najbogatejši ljud Murske Sobote pred drugo stranom in je on konkretno tudi recimo umrl v Auschwitzu. Drugi najbogatejši ljud, sosed čez cesto, ampak njegove hiše pa večni Murske Sobote, je Vincent Arvaj, pa je bil recimo konkretno v tem istem času predsednik sportskega kluba Mura, predhodnika današnjega NK Mura. No in zdaj bi rekli zelo preprosto, ne, torej ljudje, ki so sestavni del lokalne samouprave in pa recimo so aktivno vključeni v športno življenje, težko rečemo, da so neka izolirana, vase zaprta skupina, ne, nasprotno bili so sestavni del takratnega življenja v Murski Soboti oziroma v Prekmurju. Zdaj, ljubljanska družina Steinberg, oče, ki je bilo tukaj, je bil lastnik manjše tovarne na, v Ljubljani, je, pa bi rekli, dodatni primer, koliko je ta, bi rekli, sicer zelo majhno številčna, ampak načeloma so nadpoprečno bogata in tudi izobražena, skupina ljudi bila vključena v takratno slovensko družbo. Torej, tu je oče William Steinberg, mama, polsta pa dve hčeri, in sicer Regina, ki je tukaj fotografirana na poročni dan s svojim možem Ludvikom Zajcem, takrat naprej se je pisala Zajci, in pa njena sicer mlajša sestra Lidija, kasneje poročena Filipec. Obe sta bili izobraženi, torej Regina je bila računovodja, medtem ko je pa mlajša sestra Lidija bila celo zdravnica. Za slovenske razmere, ne, recimo, da imate dve hčeri in obe imate tako izobrazbe, to zagotovo ni bilo ravno običajno, oziroma kaže po drugi strani, da to, ko zagotovo bil bolj situiran, bogatejši, izobraženejši slovenski prebivalstva, ki pa se v obeh primerih, kot vidite, obe sta se poročili s Slovencama. No in tudi tukaj je žal zgodba ta, da medtem, ko so očeta in mamo, ki sta bila seveda po vsaki definiciji, ki so, ko so nacisti, septembra 1943 Ljubljana prišli Juda, pospeljali in noben od njih ni preživel, oče je mrbuhno malo domati v Ravensbrücku, so pa potem aretirali tudi obeh hčeri, ki sicer teoretično, ne, ker ste bili poročeni z Aricema, so Slovencema, bi jih neki drugi deli Evrope ne aretirali. Ampak v tem primeru to ni igralo vloge, ne samo, da so obeh hčeri, ne, ki ste bili poročeni z Aricema, aretirali, ampak so tudi arijska moža, torej oba moža sta bila v zaporu. Ne. Na srečo so vsi štirje preživeli in imajo tudi zaradi tega svoje, ker je ta tako usoda, značilna usoda, ne, svoje štolpeštajne v ustreznih ulicah, kjer so stanovali v Ljubljani. Prehajamo na jedrni del, torej koncesijska taborišča. Izraz koncesijska taborišča je nekaj, kar je najbolj možno tesno povezan z nacizmom. Ne samo zato, ker je bilo prvo nacistično koncesijsko taborišče Dachau ustanovljeno pravzaprav manj kot dva meseca po prevzemu oblasti, ampak ker je potem iz Dachaua nastalo to, kar vidite tukaj. Torej, enostavno ni bilo kota veliko nemškega rajha, ker je bilo neko večje matično taborišče. In potem še posebej od 1943, ne, pa postoje nastane na desetine, ponekod celo na stotine manjših podružnic ob industrijskih in kakršnih drugih delovnih potrebnih krajih. Namreč osnovni namen seveda taborišč je bilo, da seveda taboriščniki delajo. In osnovni kategorija taborišč so bila delovna taborišča. Res, da je seveda v Auschwitzu pisalo že od vsega začetka Arbat Mach Frei in potem to pisalo na vhodu pravzaprav vsa taborišča, z eno pomembno izjemo, to je Buchenwald, kjer je pisalo sicer jedno dizajne, ali vsakomu svoje. Zdaj, zelo naivni taborišniki, ko so stopali skozi ta vhod in prebrali ta napis, so si morda predstavljali, da seveda ta Arbat Mach Frei pomeni v smislu, da če bom priden, bom se osvobodil. Mišljeno od vsega začetka, da seveda, da boš tukaj delal do smrti, kar pomeni, da boš se osvobodil še za eno temeljno značino vseh matičnih taborišč skozi krematorij, skozi dimni krematorij. Zdaj, kar se tiče seveda pa zdaj tistega drugega tipa taborišč, ne, ki je pa seveda zaradi mnogo večjega števila umrlih, ne, po eni strani pravzaprav bolj znan, so pa taborišča smrti. Ta so bila od začetka absolutno namenjena zgolj in samo pa do konca ubijanju ljudi. Torej, tu nikoli ni bilo nekega večjega števila ljudi, ki so delali, so imeli nekaj deset, nekaj sto ljudi, zato da so pač enostavno za tistimi, ki so ubili in pospravljali stvari in podobne zadeve. Vsa ta taborišča so nastala na območju okupiranega dela Poljske, in sicer Belzec, Sobibor, Treblinka in pa Chełmno.
No in v teh taboriščih so vsega začetka začeli uporabljati za množično bine plinske celice. Vendar ne to, kot je bilo potem v Auschwitzu na ciklon B, pač pa na ogljikov monoksid. In v teh taboriščih so ubili ogromno večino judov iz države, ki je imelo največ judovske prebivalstvo, tudi samo na Poljskem, torej nekje je to 2-3 milijona. Vendar, od leta 1943, ko so ta taborišča zaprli, pa postane glavno in na koncu pravzaprav edino taborišče smrti pa Auschwitz. In tu je zdaj ta zgodba, zakaj ta Auschwitz tako izjemno pomembna. Nekaj, da je bil Dachau prvo taborišče, ves čas bilo so vzorčni primer, kako so dela, nekaj, da so bila ta taborišča smrti prej. Namreč Auschwitz je v tej fazi že bil največje delovno taborišče, postal pa je tudi največje taborišče smrti in je seveda tudi zaradi tega prišlo te grozljive številke. 1,1 milijon ubitih, od tega seveda velika večina juda, ampak že tudi tistih ostalih, ki so bili tukaj ubiti, gre torej vse v 10.000 in 100.000. Zdaj, kar se tiče samega taborišč, od prvega Dachau pa do zadnjega, ki so ga ustanovili, pač verjetno ne dosti pred koncem vojne, so bili taboriščniki razporedeni po kategorijah. Bili so oblečeni seveda v te značilne črtasta oblačila, če so jih bilo dovolj, dosti krat recimo tudi na fotografije boste videli potem, recimo ni teh bilo dovolj in so potem celo civilnih oblekah in podobno, ampak vedno so imeli pa kategorijo označeno. Osnovni kriterij je bil trikotnik in barva trikotnika je določala, ne, zdaj, po kateri kategoriji, po katerega vzroka je nekdo prišel v taborišče, kot je, tu vidimo prvo, ne, najbolj značilno rdeči trikotnik. Je seveda potem bil nekdo jud, ne, je bilo to kombinirano, zaradi tega je potem nastala šesterokraka zvezda, kar je sicer Davidova zvezda in je potem to seveda tako ali tako bilo že prepoznalo, za kaj gre, ampak ni šlo torej, da je to recimo zdaj politični zapornik, ki je pa še povrh vsega jud, recimo. Ne. Sicer so to nacionalno značbo, doč se kratko značalno tudi bilo nadaljevanje, zgolj se črko. Recimo, kot je tukaj primer na tem sicer originalnem gradivu za učenje stražarja v Dachau, ko piše P, Pole, T, Čeke in podobno, ne, tudi bomo videli pri tem nadaljevanju, da kar se Slovencev tiče, temu ni bilo prišparo. Ne. Vsi taborišniki so potem imeli svojo številko, ki je bila potem šita na obleki in potem seveda še nekatera znamenja, po katerem so lahko stražarje tako preznali nekaj problematičnega, kako posebne kaznice in podobno. Ne. Na potem, če se vseeno besedo dve o teh barvah, čeprav reči trikotni definitivno najbolj znani. Ne. Ena taka nedovolj poznana skupina je tale zadnja, to so črni trikotniki ali asociale. Torej, slovensko, če prevedemo asociale, na prvi pogled bi se to prevajalo kot nedružabni, ne, torej ljudje, ki se nočejo družiti. Ne. Mišljeno je bilo malo globje. Ne. Mišljeno je bilo, da so torej ljudje, ki niso del družbe. In to je bila običajna kategorija, katero so pripadali Romi. Homoseksualci so imeli značilni rožnati trikotnik, ne. No in ker smo prej omenjali bibelforšere, je v tem primeru to vijolični trikotnik. Nekaj o tem bomo tudi videli bolj podrobno na nadaljevanju. No in zdaj tu imamo en primer slovenskega taborišnika v Auschwitzu, kjer je jasno vidimo te osnovne kriterije. Torej ima oblečeno črtasto obleko, fotografija, ki je tukaj nastala, ne, jasno je pač taka, kot je klasična policijska z pač treh strani. Ne. No in če ste pozorni, ne, piše jasno, kje je fotografija nastala, koncentracijski lager Auschwitz, pol je njegova številka. On je prišel marca 1942 preko Begun v taborišče, to je relativno zgodaj še, ampak v zadnjem času, torej pred njim je bilo že 28.649 taborišnikov v tem taborišču. Taborija in piše Pole, kar pomeni Poljak. Ampak fotograf, ki je to fotografijo naredil, je očitno pozabil od prejšnjega taborišnika to omenjati in zato seveda bi na prvi pogled gledal, da to pač neki Poljak. Če ne bi bilo tega trikotnika, ki ga tukaj vidimo zelo jasno, zdaj fotografija je črno-bela, ne, teda ne vidimo barve, ampak vemo, da je bil politično tabela rdeča in potem je jasno izvezena črka S, kar pomeni, da je to Slovenec. Slovenci so bili, nenavadno pa resnično, v Auschwitzu samostojna kategorija, čeprav Slovenija kot država takrat ni obstajalo. Drugi primer je pa iz zadnjega obdobja delovanja, to je Jakob Posojnik. On je s svojim očetom, prav tako Jakob Posojnikom, šele septembra 1944 prišel v Auschwitz preko Dachau in tak naprej. Tudi njega so fotografirali, zdaj tip obleke, kot vidite, malo drugačen, sicer, ne, tudi samo označ, malo drugačen, številka je bistveno višja, ne, 190.621, to pomeni, da je bilo pred njim 190.620 moških sprejetih v njegovi seriji v to taborišče. No in tudi v tem primeru, ne, imamo torej pač Auschwitz, njegovo številko, pa piše, tukaj piše politično, ne, ne piše pa zdaj, katero nacionalnost je, ampak če malo boljše pogledamo, ne, v tej sliki se zelo jasno vidi, da na trikotniku, ki je v njegovem primeru spet rdeče barve, črka J, v smislu Jugoslave, ne, Jude, ali moče to mislo, zdaj Jugoslavia spet kot država ni obstala v drugi svetovni vojni, so pa ljudi, ki so bili iz prostora bivše Jugoslavije, dosti označevali, tako to v tem primeru njega. Ne.
Teda Slovence tudi zaradi tega potem treba iskati, če gremo v tem čisto osnovnih serijah, ne, ne samo pod Slovenijo, ampak tudi pod Jugoslavijo. In tisto, kar je očiten vzrok, ne, zakaj je to taborišče tako znamito, se nekaj je samo velikost. Tale zračni posnetek, ki je na stavi 1944, prikazuje taborišče na višku delovanja. Zgodba, kako je do tega prišlo, je tudi seveda vredna vse kratke omembe. Namreč največje delovno taborišče je Auschwitz postavil postopoma. Ko je bilo ustanovljeno srče 1940. leta, je bilo mišljeno zgolj kot lokalno taborišče za lokalne Poljake in lokalne Jude, še nič več. Ampak zelo hitro, 1942. leta je to postalo pravzaprav največje delovno taborišče, iz prostega razloga, ker je nastal ob sicer tem prvotnem taborišču Auschwitz 1, tu ga vidimo jasno označeno na tej zračnem posnetku, ogromni industrijski kompleks sintetičnega benzina. Pokrajina, v kateri se Auschwitz nahaja, je Šlezija. Šlezija je še danes spremokopno območje in Nemci so imeli drugi svetovni vojni ves čas probleme z zagotovitvijo nafte oziroma benzina, tanki, letala, tovornjaki, to vse rabite. Imeli so naftna polja v Romuniji, Ploješti, do jeseni 1944, več pa ne, ne. In tudi zaradi tega, recimo, nekatere ključne bitke, bitka Stalingrad je treba v tem kontekstu gledati, da se poskušali priti do nafte. Ker torej je bilo jasno, da nimajo nafte dovolj, so našli postopek, kako torej spremoga delati sintetični benzin. Zato rabite premog, rabite vodo in pa seveda poceni delovno silo, ter, da pride še ena ključna značilnost Auschwitza, 1942, ko so torej to začeli postavljati, je zavezniško letalstvo iz Velike Britanije že bombardiralo mesta na zahodu Nemčije, klasična industrijska pokrajina Porurje, in bolj ko je seveda vojna se odbijala, močnejše bo to bombardiranje. Jugozahodna Poljska, kjer je Auschwitz, je zelo daleč od Velike Britanije in ni bilo nikoli domet letal zavezniških iz Velike Britanije. Šele je v neki zelo pozni fazi, ne, torej 1944, ko so imeli zahodni zavezniki oporišča v južni Italiji, so pa imeli torej južno Poljsko v dosegu in takrat so te fotografije nastale. Na te fotografije so zavezniki prepoznali tovarno, niso pa prepoznali taborišča. Tu vidimo, ne, ogromni Birkenau, ki je pa še vedno manjši kot ta tovarna in ob samem torej tem torej tovarni, rekel se je torej Buna, potem še eno prav posebno specialno največjo podružnico Auschwitza samo delo v tem tovarni. Zato imeli občutek za dimenzije, to je približno 3x7 km, to je pa približno 2x3 km veliko. Ne? Torej sam ta Auschwitz 1 je potem pravzaprav zelo majhen, ampak tu vidimo dimenzije. Koliko je bilo ljudi tukaj zaprtih v celotnem taboriščnem sistemu, ne, torej na višku delovanja 600 tisoč, samo v Birkenau v času največjega delovanja pa recimo okrog 80 tisoč, to je bilo poleti 1944. Večina vidi torej tudi kot turisti prijete, ne, ta pogled, to je vhod v torej ta manjši prvotni del, ki se imeče Auschwitz 1 ali Stammlager. Zgradba levo, mimo grede, je sedež arhiva in tu je ta, ki je sicer podrečeno, mi v Auschwitzu bil predsednost, ker je bilo to vseh taboriščih razen do Buchenwaldu. No, sicer, ne, je, kot smo rekli, glavni vzrok, zakaj je to tako ogromno delovno taborišče nastalo, bilo torej to, kar imamo tukaj v gradni, ko je to obiskal osebno, seveda človek številka 12, sicer nekaj Heinrich Himmler. Ob tej priložnosti, o tem sicer ne obstaja fotografije, si je takrat tudi ogledal delovanje plinskih celic, ki so potem sicer ne tiste, ki jih danes vidimo ostanke, ampak so bile začetek tega. Ni je verjetno tudi bila veliki meri njega v odločitev to, da je potem postalo to glavno uničevalno taborišče. No, desno tega sicer inženerja, ki ga vidimo tukaj, to je Himmler, je pa najbolj dolgotrajni poveljnik Rudolf Höss. Še danes, če pridete kot turist v Auschwitz, vidite torej vilo, v kateri on se svojo družino stanoval, in je potem seveda po vojni, ko je bil prepoznan, med drugim tudi priča na nürnberškem procesu in potem na procesu v Krakovu obsojen na smrt in usmrčeni, te višlice še vedno stojijo med krematorijem in njegovo vilo v tem Stammlageru in je seveda en izmed krajev, ki je najbolj direktno povezan seveda z njegovo usodo. Torej, kot rečeno, ne, taborišče smrti Birkenau ni postal čez noč, ampak postopoma. Prvotne plinske celice, ki so delovali v 1942, so bile improvizirane, ampak so bile dosti bolj učinkovite, ker so pravili ciklon B od vsega začetka in ne ogljikov monoksid kot onih tistih drugih taboriščih. No in potem so v zimi 1942-1943 imeli cel sistem, ne, kako torej to smrt industrializirati. Kot na primer, prva slika je bila savna, ki so tiste, ki so sicer tudi žive, torej povsem spremenili, obrili in tak naprej. Tu vidimo potem torej ogromne recimo barake samo za stranišča in podobno. Ne? In pa potem tisto, kar je bilo ključno. Nastali so 4 krematorije, povezavi s plinskimi celicami, z dnevno kapaciteto čez 4 tisoč ljudi.
Nacisti so sicer v umiku, to je vse štiri krematorije, razen enega, ki so ga sicer ubili sami, razstrelili sami taborišniki v prvi oktober 1944, razstrelili. Ampak ker je tudi se mudilo, niso nikoli uspeli straniti vseh dokazov in to, kar vi danes vidite, ne? Predvsem tukaj, ko je glavni spomenik v Birkenau, to sta bila krematorije 2 in 3, je najbolj očiten dokaz, kaj se dogaja. Dejansko se še vedno prepoznajo plinske celice, vidite, torej, kje je bil krematorij, ne? Čeprav same stavbe ni. Ampak kot nadaljevanju tudi videli, ne? So ostale dokumenti, ki nam to jasno kaže. No, to je zdaj pogled na Birkenau na višku delovanja. V poletju 1944 fotografija, spet zračni posnetek zahodnih zaveznikov v tem kontekstu, kot smo rekli že prej, da je nastalo. Ne? No, in tisto, kar običajno tudi vidite, potem kadar je Birkenau, je torej ta vrata smrti. Namreč, sicer v neki precej pozni fazi maja 1944 so speljali direktno do krematorijev 2 in 3, bili so pa sicer potem še v Birkenau 4 in 5, torej 4 vse skupaj, železnico. No in tukaj so se vlaki ustavili in tukaj je bila rampa, razdelilnica bi lahko rekli. Tukaj se je tudi odločalo o življenju smrti judovskih transportov. Vsi ostali transporti niso imeli te usode, ampak ker je v tem času prihajalo ogromno število judovskih transportov, predvsem iz takratne Mađarske, je to čas najhujšega delovanja. Vemo, da je bilo v tem relativno kratkem času, maj, juni, juli 1944, iz takratne Mađarske prebijanih rok 430 tisoč ljudi, od katerih so 350 tisoč. V teh, samo teh treh mesecih ubili. To nikoli prej, nikoli kasneje. Ni Auschwitz delal tako spolno paro in nikoli si ni bolj zaslužil izraza tovarne smrti. Zdaj, sam Auschwitz Birkenau je bil na spetna sektor. Torej, ta sektor, ki je bil po Trumpu, zdaj gledamo tukaj, ne, je bil sektor A. V baraki A22, recimo, je svoj zadnji dnev preživela ljubljanska judinja Vera Moskovič. Nekaterih primerih, kot je recimo tu pri Veri Moskovič, lahko celo tako natančne podatke najdemo, vemo, torej, kje je nekdo, kjer je barak je bil, recimo, ne. Torej, tukaj je zdaj na Trumpu, je bil pa sektor B, ki se pa delili B1, B2 in tak naprej, B2. In tu je recimo konkretno B2E, to je bil romski, ciganski del taborišča, B2F, tudi to musliš navanje, pa je bil tako zanje Mengele revir, torej, kjer je Mengele svoje otroke za poskuse. No in pa seveda, zakaj je tudi ta slika tukaj prikazana, ne? Zelo jasno se vidi dim sežganih trupel iz krematorija 5, tako da nobene dileme ne more biti, kaj se je v tem taborišču v tem trenutku dogajalo. Dve veliki posebnosti sta povezavi z Auschwitzom. Prvič, vse taboriščnike so prvotno fotografirali, razen seveda tisti, ki so bili tako pri prihodu. Tako je nastala tudi ta fotografija Slovenke Anice Vlisek, kasneje poročena Gruden. Ona je sicer napačno obrčena v muzejski postavitvi v Auschwitzu pod mladoletnico. Je pa seveda se ohranilo njeno pričevanje z zgovornim naslovom sine, ki je živel samo 3 dni. Vsem grozljivem trpljenju, ki se tukaj dogajalo, ne, se lahko postavljate, da je nekaj najbolj skrajnega v njem primer. Šla noseča v taborišče, je rodila otroka, vendar je ta po 3 dneh umrl. Ona sicer je potem vojno preživela, žal pa seveda zaenkrat še vedno, čeprav zdaj že kar nekaj let o njej razlaga, ne, še nikoli nisem naletel, morda po danes do, da bi mi znal povedati kaj več podatkov o njej. Bodite pozorni na eno kategorijo, piše politiše, ne, torej politična, pa s Slovenka in pa glede na to, ne, da je ona prišla torej poleti 1942 v Auschwitz, šele spomladi 1942, torej samo nekaj mesecev prej so pa začeli ženske v Auschwitz sprejemati, ne, je to dokaz, ne, kake dimenzije tega taborišča. Ona ima torej številko že 13.223, kako meni, da je pred njo prišlo, od marca meseca, ona pa prišla julija, torej, najmanj, torej nič manj kot 13.222 žensk. Tudi sicer je ta moment mogoče do zdaj bil spregledan. Namreč, nacisti niso imeli nobeni zadržkov glede pošiljanja žensk v gruzijska taborišča od prvega, Dachau, ampak so zelo hitro se pa odločili, da jo treba ločiti, da morajo posebej moška, posebej ženska taborišča. Na koncu je potem nastalo zaradi tega leta 1940, ne, veliko, izključno žensko taborišče Ravensbrück. In za ta izraz ste gotovo tudi slišali, ker je zelo veliko Slovenk bilo v Ravensbrücku. Ampak, do zelo poznega obdobja, do jeseni 1944, ostala taborišča niso sprejemala žensk, oziroma šele potem v pozni jeseni 1944 nastanejo pri Mauthausenu, pri Dachau, pri Buchenwaldu ženske podružnice, ravno zaradi potrebe industrije. Z eno veliko in izjemno pomembno izjemo. To je Auschwitz. V Auschwitz so takoj za Ravensbrückom začeli pošiljati ženske že od marca 1942. In zdaj seveda v primeru, recimo tako, kot je bila tale Slovenka, ki je bila aretirana 1942, odločil se pošlje v taborišče, imela tako tak samo 2 varianti, kam je lahko pošlje. Lahko se je poslali v Ravensbrück, lahko se je poslali v Auschwitz. Zdaj, Ravensbrück, če pogledate na zemlji tudi, ne, je precej daleč od Slovenije, to je blizu obale Baltika.
Auschwitz, Južna Poljska, je bistveno bolj blizu Slovenije kot Ravensbrück in najbrž potem tudi težko gani, zakaj je torej na koncu ne, med slovenskimi taboriščniki v Auschwitzu tako velik delež taboriščnic. Po mojih ocenah jih je na koncu, ne, od vsega 2300 namen, koliko jih je bilo, 1300, kar jih je umrlo, je dve tretjini žensk. Pričemer, ne smete pozabiti, da Auschwitz ni bil izključno žensko taborišče, kot je bil Ravensbrück, in da sicer so v Auschwitzu prevladovali moški taboriščniki, ampak kar se Slovencev tiče, ne. Od ljudi, ki so bili v Auschwitzu, prevladujejo ženske. Zdaj, te fotografije so nehali delati leta 1943 zaradi pomankanja fotografskega materiala. So sicer nekateri primeri še fotografirali. Če se spomnite, prva fotografija Jakoba Osojnika iz septembra 1944, to je zelo pozno. Najbolj bistveno pa je to, da seveda ne bi nič pomagalo, če seveda se ne bi zgodilo nekaj izjemnega ob umiku Auschwitza. Vseh fotografij je nastavljeno, ko vemo, danes je recimo čez 200 tisoč. To je ogroman številka in večini primerov gre za ljudi, ki seveda so zadnje fotografije. Ko so se nacisti umikali, so fotografu Wilhelmu Brazeju, ki je večino teh fotografij naredil in je bil taboriščnik sam, ukazali, da jih mora uničiti. On jih ni uničil vse, okrog 40 tisoč jih je ohranil in po mojih ugotovitvah jih je najmanj 821, če ne še več, torej fotografije Slovencev. To je samo po sebi seveda tretjina ne, vseh ljudi, ki so bili poslani v Auschwitz iz Slovenije. Nobenega juda, nobenega Roma zaenkrat, tudi mislim, da ne bomo našli, je pa to še vedno torej 820 taboriščnikov in taboriščnic Slovenije. Žal tudi moram povedati, da vse te dolgi sicer že zgodovini, kar smo Slovenija država in kar se ukvarjam za proučevanje kulturnih tradicij, nihče do zdaj še ni uspel to seveda izjemno gradivo zbrati nekje skupaj v nekaj kladosobna in je tudi recimo zagotovo en izved nalog, ki nas čaka vsaj v bližnji prihodnosti. Druga velika posebnost taborišča Auschwitz, za katero se pa tudi verjetno vsi slišali, čeprav mogoče ne čisto v pravem kontekstu, je pa to, da so v taborišču Auschwitz imeli taboriščniki tetovirane številke in treba povedati samo v Auschwitzu. Torej, če ste slišali, če ste videli, da kakršnakoli taboriščnik, ki ima tetovirano številko, je definitivno bil samo v Auschwitzu, lahko ker nobenem drugem taborišču tega niso počeli. Vseh taboriščih so bili taboriščniki samo številke. Je fraza, ki ste slišali in je resnična. Vzrok je bil tudi čisto prozaič, ne? Zelo se pozaj ukvarja s temi množično različnih priimkov, imen, bog ve kaj. Pa seveda tudi psihološka, ne? Mislim, če človek vzameš ime, vzameš zagotovo marsikaj enega psihološko tudi potreš. Ampak v vseh taboriščih so bile te številke prišite na obleko. In ko je zdaj človek v nekem taborišču, Dachau, Mauthausen, Auschwitz, kjerkoli že umrl, so obleko slekli in ga potem golega kremirali, kar pa bilo sicer v tej fazi že značilno. V Auschwitzu so se sicer potem letu 42 odločili, da ne bodo številke imeli samo taboriščniki všite na obleko, ampak imeli tudi tetovirano na levo podlaket, iz preprostega vzroka, ker je bila običajna smrtnost, pazite, ne govorimo o žrtvah plinskih celic, tisti, ki so bili takoj ubiti, recimo, ne? Govorimo o ljudje, ki so bili že nekaj časa v taborišču, ampak ki so bili spet taborišče, ki so imeli taborišče številke, ampak neunamrljivost je pri tem ogromnem taborišču tolično, da je nastal tehnično zaplet. Ni bilo torej možno kontrolirati, kjer truplo in zaradi tega, ne, sedaj, ker so, sedaj, ko so obleko vzeli in številke in je bilo prevelika količina, se mi nastavno številke tetovirali. Simbolno pa tudi lahko rečemo, ne, da je v praksi to pomenilo, da kdorkoli je šel Auschwitz, so mu to številko tetovirali in je simbolno s tem bilo povedano, da pač bo to številko nosil, dokler ne bo pač sežgan v krematoriju. 400 tisoč številk je bilo podeljenih v Auschwitzu, različne serije, ta splošna, kateri smo zdaj videli Slovence, je brez predznaka, ampak je posebej ženska in posebej moška. Potem pa so zaradi velikega števila judov uvedli leta 1944 dve posebni seriji, če črka A ali pa črka B, spredaj, potem je to jud. In pa od vsega začetka so Romi imeli črko Z, spredaj, kar bili cigojne po nemško, ne? In pa potem še recimo nekatere skupine, kot je relativno množično, seveda tudi ena in druga, ne? To so prezgojni, tisti, ki so potem teoretično celo lahko bili spoščeni in pa seveda sovjetski vojaški ujetniki, ampak vse skupaj na koncu ogromna številka, 400 tisoč ljudi, ki samo teh, ki so bili sprejeti in so dobili številko. Zdaj, glavni vzrok za smrt, to vidite tukaj, to je za ta tista rampa v Birkenau, ki smo gledali, v zadnji vidite krematorij 2. Fotografija je nastala meseca maja 1944, prišel transport judov iz takratne Mađarske in sam SS se je zavedal, kaj počne. Nikoli prej, nikoli kasneje niso tako veliko število ljudi v tako kratkem času ubili, zato je nastal znameniti Auschwitz album. To so fotografije iz tega albuma, ki se ga sami SS-ovci naredili. Na srečo se je ohranil in to je najbolj direktni dokument o tem, kar se je dogajalo v Auschwitzu. Če pogledate natančno, vidite, da je fotograf zlezel na streho vagona, ki ga tukaj ne vidimo in fotografirajo. Ampak vidite, da so nekateri opazili, tale dva dečka, tu v spredju sta opazila fotografa, gledate ga, ne? Ta dva dečka imata zelo verjetno pred seboj še
moče uro, dve uri življenja, ne, kmalo bo seveda nastala selekcija, to vidimo zdaj na naslednji fotografiji, zdaj nasprotni kot, vidimo vrata smrti, vidimo zdaj seveda mogoče celo isto skupino ljudi, recimo, ne, tu je zdaj seveda te vagone, ne, in pa vidite SS-ovskega oficira, ki kaže levo, desno, levo, desno. Žensko je poslala ravno kar na desno, ta ženska je z dojenčkom in je poslana direktno v plinsko celico krematorij. Isto kot ona dva dečka, torej ta ženska ima verjetno še pred seboj uro do dve uri življenja, pri čemer seveda ti ljudje tega sploh ne vedo in ne bojo verjetno čisto do konca dojeli tega. Ne. Zdaj, če gledate naprej, tale fantek, te ženske, te bojo vsi poslani v isto smer, jasno da v krematorij. Tukaj vidite zanimiv tudi pogled, ker vidite taboriščnike starejše, ne, ki pa seveda pomagajo pri tem. Ne. Gre za tako zvani Kanada komando. Kanada komando je bil del tabolišča, ki so zbirali stvari, ki so hodzeli tabolišnikom, tako obitnim kot tisti, ki so živeli. Ne? No in seveda zanimivo je seveda sama iz vzrok, zakaj se je imel to Kanada komando, zanimivo, kaj je ta teoretično imel Kanada, pač veljala logika, Kanada bajno bogata država, Yukon, zlato in tako naprej, no in ta Kanada je pač nekaj kot tam, kjer je pač zlato in podobno. No ti tabolišniki so imeli strogo prepoved, da bi karkoli omenjali, ne? Da bi razjasnili tem ljudem, ki niso imeli pojma, kam so prišli. Zdaj vemo za zelo veliko primerov, da so tvegali življenje in vsaj določenih primerih ljudi rešili, recimo. Ne. Tako recimo konkretno primer, sicer pred dvema letoma umrlega lendavskega juda, ki je recimo bil star 13 let, vendar mu en izmed teh rekel, da ne reče, da je star 15 let, ker je bil relativno visok za svoje leta, dejansko rekel, da je star 15 let, mu to rešil življenje, recimo. Zdaj, en taki primer, ne, recimo, je spet iz Lendave družina Blau. Ludvig Blau je bil na koncu edini, ki je na tej fotografiji preživel, ki je nastala pred vojno. To je njegova žena, to so njegova starša, to je njegova hči, njegov brat, njegova sestra. Torej, on je kot stari jugoslovanski vojak padel v jetništvo in potem celo vojno preživel, kar je precej nenavadno, ampak je resnično, kot stari jugoslovanski vojaški jetnik. Ko se je vrnil do Lendave, ni bilo nikoga od njegovih živih. Konkretno, ne, ženo, hči, mamo in očeta so aretirali 26. aprila 1944, preko Čakovca, Načkaneže, so prispeli 21. maja v Auschwitz. Ta transport je bil najmanjši tistega dne, vsega skupaj so pa ta dan, samo ta dan, 21. maja, iz takratne Mađarske pripeljali okrog 18 tisoč ljudi in 16 tisoč mrtvih, med drugim tudi vsi štirje, ki so tukaj, torej in žena, in mama, in hči, in oče Ludvika Blaua. Sestra, ki se je poročila, sicer bila nekasnejša, tudi umrla v Auschwitzu, brat pa je sicer ni preživel vojna, ampak je umrl v delovnih notah mađarske enote. In na koncu vseh ljudi, ki vidite tukaj, ne, je bil edini, ki je preživel. In vsi ti, ker so bili ubiti takoj ob prihodu, niso nikoli dobili nobene taborišne številke. Zato da niso številka že, 400 tisoč, ko smo slišali prej, samo številkami, ne, absolutno treba dodati še zelo veliko številko, verjetno milijon sto, da doprijemo do končnega števila vseh, ki so bili v taborišču. Nenavadno naključno, ampak resnično, v približno istem času, ko so tiste fotografije maja 1944 nastale, ko je tudi večina, največja skupina judov iz Slovenije, torej prek njemsko delo ubito, je nastal drugi Auschwitz album, ki pa prikazuje ljudi, ki vodijo Auschwitz v situacijah, ki, če ne bi vedeli, kdo so to, bi sploh ne verjeli, da so isti ljudje. Namreč Auschwitz je tako veliko taborišče, da sam garnizon SS ima celo svojo počitniško bivališče, huta se je reklo, eno 20 km južno od Auschwitza, kam so pač ljudje po napornem delovnem tednu hodili na dopust. No in to so recimo konkretno, ne, to je poveljnik Höss recimo, ne, vsaj eno mesto sigurno slišal, to je Mengele recimo in pa ostalih, ti, ki prvi so vsi, ki imajo neke vodilne položaje. Če ne bi vedeli, kdo so ti ljudje, bi konkretno mislili, da gre za neko zabavo, dobro, tam so malo mlajši, tu so malo starejši, malo so kupili, nekdo harmonika, igra, fajn se imajo. Mimo gde, ker je bil včeraj tudi omenjen poveljnik taborišča Štuthof v času, ko je bil Boris Pahor, Kramer, on je potem bil premeščen v Auschwitz, to je Kramer, torej človek, ki je poveljeval Štuthofov, ko je prišel tja, konkretno Boris Pahor. No, glede, ti ljudje, Mengele kot najbolj znani primer, niso bili pošasti. Bili so ljudje, Mengele človek z doktoratom, genetik in podobno in s tem, da je seveda on potem v Auschwitzu, ko je bil, kot ste verjetno slišali, da je delal poskuse na ljudeh, na Romih, kondinovanje in pa na Judih. Zdaj, relativno malo poznano je, zakaj je on potreboval dvojčke. Vsi mislijo nekaj z genetiko povezano, pa je pravzaprav bolj preprosto. Ni čisto jasno, kaj ne raziskoval, ampak v tehničnem smislu so dvojčki idealni. Zaradi tega, ker so isti, ne, še posebej, če so najjačni. No in tako se je tudi zgodilo dvema mariborskima judinama, pisali ste Konštajn, mislijo sesi, mislijo na začetku zgodaj, ko smo imeli Rudolfa Konštajna, in prišli so v Auschwitz 2. maja 1944, kot običajno je bil tistega dne na rampi Mengele,
in jo vprašali so dvojčici in potem sta postali seveda del tistega njegovega Mengelejev revira, to je sektor B2F. V praksi je šlo za to, da je Antoletti delal pravzaprav na enem izmed dvojčkov. Drugi pa ni delal poskusov, zato ker je bil ta kontrolni vzorec. In lahko si predstavljate, da je bilo samo Auschwitzu, na svetu nikoli drugi več, možno, da je nekdo kot Mengele dnevno dobival 10 parov dvojčkov, delal na njih, kar je pač počel, in da je bilo samo v Auschwitzu možno, da ko je tisti dvojček, na katerem je delal poskuse, zaradi poskusov umrl, je na isti lokaciji, v istem trenutku, kontrolni vzorec dvojček lahko umrl, ker je bil to Auschwitz. In v tem konkretnem primeru mariborskih dvojčic, oni sta dočakali osvoboditev v Auschwitzu, torej tista, ki je bila dejansko poskusni zajček, imenovala se Milica Emilija, je kmalo po vojni umrla za posledicami poskusov, ki so se na njej izvajali. Druga, ki pa je bila kontrolni vzorec, pa je potem po vojni zapustila Jugoslavijo, se celila na Češko-Slovaško, spremenila priimek in je bila pravzaprav ena cela zgodba, kako je potem prišlo do njenega odkritja, potem je zelo ključna pomoč moje nekdane dijakinje, ki je takrat študirala češčino na Češkem. No, kakorkoli ta Konštajn Gizela, poročena Strakova, je bila potem v 70-ih letih, ne, ko se ljudje zavedli, da je Mengele ušel, vedeli so pa vsi, da to je res bil človek, ki je delal v Auschwitzu to, kar je delal, bilo obnovitev procesa in seveda napeli so zadnje moči, kako bi prišli do njega, torej vse možne dokaze in ta Gizela, Konštajn Mariborska judinja, je bila ključna priča. Zakaj? Torej, od teh približno 3000 parov dvojčkov, ki jih je Mengele uporabil v svojih poskusih, je zelo malo preživelo. Večina preživeli so bili ob osvoboditvi stari 6-7 let. Perspektiva 6-7-letnega otroka svaka postavite, kakšna je. Medtem ko pa ti dvojčici iz Maribora sta bile pa stari 17 let, ko ste prišli v Auschwitz in seveda perspektiva 17-letnice je čisto drugačna in je bila seveda v čisto tehničnem smislu, ne, za preiskavo proti Mengele in potem seveda proces, ki pa seveda nikoli ni bil upravljen, ker Mengele nikoli niso ujeli, umrl je na ravni smrti, bila seveda ključna kot priča, ker je seveda lahko zelo veliko in zelo jasno povedala, kaj se je tam dogajalo. Zdaj, kot rečeno, ne, mogoče najmanj znana skupina slovenskih so Romi. Zdaj, v tem primeru bomo govorili o dolenskih Romi v Auschwitzu. Njihov položaj na Dolenskem je bil dejansko izjemno tragičen in slab. Najbrž verjetno danes vsi veste, da so partizani izvedli več pokolov skupin Romov. Zdaj, jaz sicer ne da bi hotel kogarkoli zagovarjati, ampak vseeno v tehničnem smislu treba povedati, da čeprav je to izjemno grobo, grozljivo in napačno in sploh ni nobenega opravičila za to, je vseeno treba povedati, da to ni bil genocid, ker so bili primeri, ko so pa Romi seveda potem tudi sodelovali s partizani, so bili člani partizanskih enot. Zdaj, kaj je to pomenilo sicer, ne, za seveda takratno romsko prebivalstvo Dolenjske, pa kaže žal ta resnični primer z okolice novega mesta. Torej, tudi potem, ko so bile te večje skupine, nekatere ubite, vse še je dogajalo, ne, pa težko rečemo, da je to kakšnekoli opravičilo lahko, recimo, ampak seveda očitno povezavi za predsotke in še masečne druge in seveda samo vojno, ki žal iz ljudi dosti krat pobere svoja samo najslabše, do takih pogojev, kot je recimo ta primer nekega desetletnega dečka sirote na Dolenjske. Zdaj, ta članek je sicer iz začetka 1943 po svoj zanimiv, ker govori recimo pravzaprav zelo realistično o tem, kako je vojna podelila dolenske cigane, tu se upravljajo zras, ne? Ker seveda zaradi tega, ker ne more svoj običajni način življenja živeti, mora živeti v novem mestu, ker pa nimajo možnosti za preživetje. No in tudi zaradi tega, ne, in torej te partizanske nevarnosti, so se ob začetku, ob koncu italijanske okupacije, začetku potem nemškega okupacije, znašli v novem mestu. Novo mesto pa je bilo potem v jesenskih mesecih, sicer najprej en mesec pod partizansko oblastjo, potem pa je bilo seveda pod domobransko in nemško oblastjo in bilo je zelo dolgo časa oblegano. Teda tudi interesantno, da recimo, ko je ta skupina 77 dolenjskih Romov bila odpeljana z novega mesta, očitno preko Maribora, kot vidno nalevanja, je bila ravno ena luknja, ne, med enim in drugim partizanskim obleganjem novega mesta. Zdaj same razmere v novem mestu so pa bile takšne, kot nam prikazuje ta žalostna fotografija. Na sam pred novoletni dan so v središču novega mesta domobranci obesili dva partizana. Ne? Če bi se izrazili, da so bile strasti na eni na drugi strani izjemno krute in podobno, verjetno ne bi zgrešili. Mislim, da tudi kar se te skupine dolenskih Romov tiče, ne, je samo tehnično izvedbo aretacije izvedla domobranska policija. Ne. Sklepam pa sicer, da je ukaz za to prišel se strani gestapa, tudi zaradi tega, ker je potem kot inštanca, ki je poslana na navedenem sebi nadaljevanju, pač zihajc policaj. Ampak žal podrobnosti še ne vem natančno, vsekakor pa
Je treba povedati, da je to recimo zadeva, ki je prav tako treba še poiskati in verjetno bo nadaljne razprave se več podrobnosti pokazale. To ni bila sicer edina skupina Romov, pa niso bili edini Romi, ki so bili postavljeni v taborišča, ampak kot kaže, na enega primera so vsi ostali postavljeni v druga taborišča in zelo značilno, kot sem prej rekel, nekateri so bili ujeti kot partizani. In niso bili torej postavljeni v taborišča kot Romi, ampak kot partizani. Pa tudi to pravi, je zdaj seveda zdaj dolga zgodba in tudi ne moramo podrobnosti razlagati, pa tudi še ni dokončno raziskala. Zdaj, ko so ti so prišli v času, ko je seveda ta romski, ciganski del taborišča Auschwitz že nekaj časa deloval. So najprej marca 1943, oni so prišli začetku decembra 1943, kar je pa tehnično zelo pomembno je to, da je gradivo za romski del Auschwitza najboljše ohranjeno. Zato je, za razliko od ostalih delov taborišča, ne, kjer je seveda dosti, kaj imamo kar cele lukne, recimo v številkah, ne poznamo točno identitet ljudi, recimo to relativno lahko raziskovati. No in točno vemo, katere številke so dobili, točno vemo sestavo, koliko se sta se zapisali, ne. Zelo značilno je, da recimo v mnogih primerih ni navedeno natančna letnica rojstva, ker seveda Romi teh sami niso vedeli in so potem približno navajali, recimo letnice in podobno. Ne. Zdaj, kot rečeno, ne, so se ohranile fotografije Romov iz Auschwitz, ampak žal po mojih ugotovitvah nobene Slovenije, simbolno zaradi tega dajem tukaj to, sicer ne fotografijo, ampak sliko. Ene izmed Romi, na katerih je Mengele izvajal poskuse. Mengele, to ni samo judovski vojčki, izvajal poskuse, ampak tudi na Romih in Romkinah. V tem primeru je svoje izvajal neke poskuse z nekimi kožnimi boleznimi in podobno, ne, in hotel je imeti pač zelo natančne barvo kože, kako se spreminja zaradi tega in barna fotografija leta 1943 konto počel obstajala, ampak je bila precej draga in precej redka. In potem je še eno lično judinjo portretistko in tam modelala te portrete. Nekateri so se ohranili, to je recimo ene izmed teh, ne, to je ene izmed teh Romi, nekateri Mengele izvajo poskusa, ne, in je seveda tukaj v tem primeru, ker seveda nekaj za slovensko Romijo simbolno. Ne. No, ta judovska umetnica je potem preživela vojno, vsega vsevko starost, medtem ko pa Romnja, ne, tudi se ve po številki, ki je imela pa seveda ni preživela. Zdaj, ko so torej ti Romi prišli v ta romski del taborišča, so skoraj v trenutku začeli umirati. Zgodila se zelo značilna situacija, ne, najprej umirajo najšipkejši, najbolj ranljivi. V tej primeru, ne, so bili svoje ene strane otroci, na drugi strani so bili seveda zelo stari ljudje in tudi potem dejansko, ko gledamo od tedna do tedna, ker je pravim dokumentacija zelo dobro ohranjena, ne, dejansko vidimo, da je torej predvsem umirajo torej najranljivejše skupine, najstarejši in pa najmlajši. No, tudi ta fotografija, ki imamo tukaj, ni nobena pač slovenska žrtva, romska, ampak je nizozemska Romnja. Dolgo je veljalo, da to je en film, ki je bil posnet v sicer najbolj pomembnem taborišču za holokaust na Nizozemskem Westerbork, iz njega je bila recimo Anna Frank poslana v Auschwitz, in se je dolgo mislila, da gre za neko judinjo na tem posnetku, ne, zelo to je za sicer samo kader iz tega filma, ne, ampak po dolgoletnih raziskavah se na koncu gleda, da gre za nizozemsko Rominjo, tudi ta ni preživela Auschwitz in seveda njena slika je tukaj jasno, da seveda samo simbolno, ker pač nima nobene fotografije slovenskih Romov iz Auschwitza. Tudi nad slovenskimi Romi in Rominjami je Mengele izvajal poskuse. Tole je nalog za laboratorijske raziskave, verjetno ne bo težko prepoznati značilnega prinka Brajdič, ne? In pa Kovačič je, tu manjka sicer nam popiše Kovač. Ne? Torej te štiri z številkami Z, Cigojner, ne? In jasno, tudi potem tako, bi, če ne bilo teh prinkov, bi vedeli, ker je točno vemo, kje transporte so prišle, kjer številke so imeli, gre za dolenske Rome. Samo za eno, to Kovačič Marijo, pardon, za torej, Agnes Brajdič, vemo, da je umrla dva dni kasneje. Možno zaradi poskusov, ne. Za ostale tri pa usoda ni znana, ampak zrubi na njihovo starost, ne. 37 letnih se pravi, bila je stara 7 let, se pravi 12 let in tale 17 let, na drugi strani pa tale, ne, ker se takratne razmere se da precej stara. Tudi je Rominja iz Dolenske, izjemno zanimiv dokument, namreč tudi Auschwitz so vsi tisti, ki so bili sprejeti, dobili kot je običajno, lahko da bi išli torej taki personal karte, torej vsebno karton. No, v njenem primeru je navedeno Jurković, Edrivika, napaka je, ne, ni vedela točnega datuma rojstva, samo letnico, ne, Šentbarto, ne, to je Šentjer, ne, pri Novem mestu, recimo, ne, ker tu piše Gurkfeld, ne, to je Krško, pri Rudolfsvertu, pri Novem mestu, štat Ankam, torej, ej, mali Jugoslavije, tak naprej, in jasno, ne, drugega 12.3.6 preko Kripo, kriminal, policaj, Marburg, ne, in pa njena kategorija, kot sem prej rekel, ne, Romi so črni trikotniki, asociale, to ne pomeni kriminalci, ko se doskrat napačno navaja, ampak pomeni torej ta skupina, ne socialne, ne, torej niso del družbe, ne, ter njena številka v Birkenau Z,
9, 6, 2, 3. Ker je bila potem premeščena v Ravensbrück, iz Ravensbrücka pa Buchenwald, je šel z njo karton. In vidite, vedno znova je črta, številka pa prečrtana, pa številka pa prečrtana. In zato se je na koncu ta ohrana, če bi karton ostal v Auschwitzu, bi verjetno bil nikoli ničen, ker pa je na koncu bila v Buchenwaldu, se pa ohrana. In pa njen telesni opis je ohranjen, ne? Torej 1,55 m, ne? Šprahe Jugoslaviš, dobro, to je malo po navdihu napisal, ne? Ampak recimo pozdravljaj na tole kategorijo, ne? Gestalt, postava, bi prevajala v slovenščina, nekaj šlank, podhranjena. Ne? Mislim, da ni potreben, ne vem, dodatni komentar. Ki je bil romski del taborišča, vidimo na spet tem znamenitem Auschwitz na fotografiji, to si zrejmo judovski transport. Romski transporti niso bili selekcionirani prihodom, ampak so vse sprejeli taborišče. In druga posebnost, Rome niso ostrigli in tudi niso jim dali teh značilnih taboriščnih oblek. Še več, družine so postili skupaj, ampak njihov sektor je bil, to vidite, B2E, neposrednji bližini krematorija 3, zelo jasno pa tudi krematorija 2 video. Kar meni, da ti ljudje, ko so prišli v Auschwitz, ko so dojeli, ki so, ne, seveda niso bili njihov tvar mogli imeti v tem, kaj se jim dogajalo. Slišali smo, da so zelo hitro začeli umirati, niso pa vsi umrli v Auschwitzu takoj in tudi vemo, da so nekateri prejšnji prejme tiste Jurkovič, Edvik, ki so bili premeščeni v druga taborišča, ampak za njim potem izgine sled, očitno ne bi preživel. No, zdaj sama ta lokacija tudi govori potem o tem, zakaj je torej bilo tako izjemno tragično to, kar se je potem zgodilo v noči iz 2. na 3. avgust 1944. Od takrat, od prvotno 77 dolenskih Romov je verjetno bilo še v Auschwitzu nekje manj kot polovica in ta manj kot polovica je potem bila soočena z dogodkom, ki so mu ostali taborišniki rekli, noč, ko so utihnile violine. Namreč, Romom, kot ste rekel, ko so prišli taboriši, niso jih selekcionirali, družine so postili skupaj, niso jih ostrigli, niso jim dali torej, teh značilnih taboriščnih oblek in niso jim vzeli glasbenih inštrumentov. Veliko med njimi je bilo seveda glasbenikov, ne samo violinista, ampak še kaj drugega. Ne? In vsi taborišniki so se zapomnili, ne, da pač ob večerih, ko je potem seveda bilo nekaj prostega časa, ne, se iz tega romskega dela taborišča vedno slišala muzika. Do noči iz 2. na 3. august. Namreč takrat so se odločili, da torej preostali del Romov, ki so bili še v Auschwitzu, nekje okoli 30 tisoč, večinoma pobijajo, ne, in manjši del so poslali naprej. Ti Romi, ki so nekateri bili že mesece dolenski, recimo več kot pol leta, ne, so apsolutno vedeli, kaj to pomeni, ko so prišli po njih. Vse so imeli krematori pred nosom, jasno so vedeli, kaj bo to bilo. In vsi taboriščniki se spomnijo, da nikoli prej, nikoli kasneje, ne, ni bilo tako grozljivo kričanje, upiranje, in, ampak ne, zgodilo se je to, kar se je zgodilo in po tej noči ni bilo več slišati violin, ker seveda ni bilo nikogar več, ki bi jih igral. Zdaj, samo ta dogodek se je potem bil izbran zaradi simbolike, ki je tukaj seveda za mednarodni dan spomina na žrtve romskega holokausta Plymouth, ki je torej zaradi tega 2. avgusta. No, kot rečeno, niso pa bili vsi ubiti. Tu je primer Roma s priimkom Brajdič, kaj pa drugega, iz Vantove vasi v okolici Novega mesta, One Beruf. Zipo Marburga je poslal, ne, njegova številka je to zdaj že v Buchenwaldu, kam je bil premeščen, ampak značilna je kategorija, ne. Torej, poleg asociale se je odpravljalo še Arbeitsheu. To pomeni tisti, ki se izmika dela, delo mrzneš, ne, prenesenem smislu, ok, Rom, Cigan, no in njegova kategorija, jasno da, Jugoslovan. Slovenci v Auschwitzu imamo nekaj zbranih primerov. Še iz ploče Spolinske na prvi gimnaziji Maribor, Dušan Zimič, poleg Rudolfa Konštajna, drugo ime, ki pač sem hodil imel njega med vrsto let. On je bil torej v začetku druge svetovne vojne v Mariboru, pa se zaradi nekih zadev, ki pravzaprav so na koncu bile povsem nedolžne, omakal sorodnikom na Gorenjskem, ker je bil tujec, ne? So ga tam aretirali, bil je poslan v Begunje, no in v Begunjah je bil nekaj časa skupaj isti celici z sicer precej znanim prekmurskim karikaturistom Vladislavom Kondor in takrat je nastala ta fotografija še v Begunjah, ne zbite se rešetke, pa tak naprej, mlad lep fant. Iz Begunje je bil poslan potem domači kraj Maribor, kjer pa gestapo ni vedel, kaj naj z njim si začne, ker niso čvele kaj naredilo, potem ga poslali pa v Auschwitz. Torej, on je pravzaprav končal v Auschwitzu samo zato, ker je bil na napačnem trenutku, na napačnem mestu. To je njegova taboriščna fotografija o prihodu v Auschwitz, prišel je decembra 1941, torej je še vedno v tej zelo, zelo zgodni skupini. Doživel pa je samo 5 mesecev in nekaj. Umrl je 12. maja 1942, ne? Za ta dan se je kompletna dokumentacija ohranila poleg njegove smrti še.
torej 109 drugih taborišnikov je ta dan umrlo v Auschwitzu zaradi naravnih vzrokov, kamor so nacisti prištevali tudi, če so nekako bili na poskusu pobega. In pa 112 taborišniki so bili pa res ta dan usmrčeni, ampak še ne plinski, torej brez plinski celi govorimo. Ne. To je bil običajen dan v Auschwitzu leta 1942. Primer, ko smo govorili o sorodnikih partizanov in talcev, zelo znan, Alfons Scharch, narodni heroj, njegova žena Elzbeta Scharch, ker je bila v tej kategoriji med 18 in 58 let, je bila poslana v Auschwitz in je po dveh, treh mesecih umrla. Ta fotografija je nastala ob njenem prihodu, več je pa sicer bila ona mati osmih ukradenih otrok, tri je najstarejši, kot ste verjetno zaslišali, so pobegnili iz taborišča za ukradene otroke, severno od Graca, to je, bomo rekli, kakih 90-100 km severno od Maribora, oziroma Ruš, se prebili, najprej starejša dva, pa ta tretji, Vanček, ki je bil torej najmlajši star 13 let, šele sam. Kaj bi danes 13-letni otroki počeli, se je težko predstavljeno, ampak v tej situaciji, recimo, samo če imate to predstavo, da torej skozi tu je pokrajeno, skozi tu jezik se je prebil do Ruš in potem od Ruš so vsi trije, najprej dva starejša, pa še Vanček, se je pridružili očetu v pohorskem bataljonu in potem padli skupaj z njim. Kot borci Polska bataljona 8. januara 1943 v zadnji bitki Polskega bataljona. Mati njihova, doma žena, je takrat bila že dva meseca pokojna. Dolenec v Auschwitzu, nobenega transporta, razen tega romskega transporta, ni bilo direktno v Auschwitz dolenske. Ampak ne tako majhna skupina dolencev, ki so bili sicer zajeti v italijanskih ofenzivi, predvsem 1942. leta, je v kapitulaciji Italije prišel v nemško jedništvo. No tale tukaj, Stanko Henigman, je potem, ko je vrsto taborišč dal skozi, med drugim tudi preživel Auschwitz, tam je dobil to številko, ki je ponosno kaže na koncu sicer svojega dolgega in plodnega življenja. On je torej vse skupaj preživel 11 taborišč. In njegova zgodba je bila danes povsem neznana, ker seveda nihče ni šel gledati, kje se njegova pot začela in kje se njegova pot končala in katere vmesne postaje. No, in seveda tudi mesne izjemni privilegij, da sem prišel do sorodnikov, ki sem potem njegovo fotografijo posredovali oziroma tudi ostale podrobnosti njegovo življenja. Ne. Sama zgoda njegova si zasluži, bi rekli, vsakake druge prednosti, recimo bi rekli, čisto samostojno prireditev ali pa kaj podobnega. Ljubljana je šlo vse en transport samih žensk. Marica Melik je bila sicer sorodnica, nečakinja, predvsej znanega slovenskega geografa Antona Melika in pa sestrična, vsaj če ste zgodinari, verjetno se spomnite Vasilija Melika. Drugače je bila družina iz Črne vasi na Ljubljanskem barju, njo je aretirala torej Frakljeva enota. Del teh ujetnikov, njenega brata in očeta so bili v Kozari Gošči, njo in pa še nekatere druge sorodnice so pa odpeljali potem v Auschwitz. In je konkretno ne, sicer Auschwitz preživela. V času začetka vojne je bila dijakinja Poljanske gimnazije in to tudi vemo, kakšen uspeh je imela, torej recimo konkretno ne, no, torej gimnazijsko poročilo, ki je imela odličen uspeh in njena želja je, da postala zdravnica, ki se nikoli resnična. Za njo se je ohranila tale fotografija, verjetno v letu, ko je torej, bila aretirana, ampak nekaj prej, na njej se jasno vidi križ, ki ga je to dekle nosilo, ker je bilo verno. Bila je sicer zagotovo pristašina OF, ampak če bi bila kdaj kakšna dilema še o tem, kdo so bili žrtve ali pa kdo je bil na kateri strani, ne? Na partizanski strani niso bili samo komunisti, nasprotno, ne? Bilo je veliko vernih, moče celo večina vernih, tako je tudi ta Marica Melik. Ona je sicer preživela Auschwitz, ampak nikoli ne, ni prišla potem, da bi se torej povsem ukrepila. Ne. Mislim, da je tehtala v vrnitvi malo manj kot 30 kg. Poskušali so zdraviti, ampak je potem leta 1946 umrla v Valdoltri. Ko je umrla, so pod njenim zglavnikom našli njen dnevnik zapiske iz Auschwitza z seveda zgovornim naslovom, ne, da se ne pozabi, zakaj je umrla. Žal sicer tudi ta zadeva, ne, ki bi tudi nekaj priložnosti zaslužila objavo, še ni dočakala recimo zagotovo zaslužene pozornosti. Primorke. Od 2300 ljudi, ki so bili torej slovenska prostora poslane Auschwitz, je okrog 450 bilo Primork. Tvorniško gibanje je bilo zelo močno na Primorskem v jeseni 1943, Trst je bilo pomembno središče nacistične oblasti, od tudi bilo več transportov poslanih. Ne iz Rižar, ne, kot sicer se mislim, ampak predvsem iz zapora Koroneo, ki je še danes v središču Trsta. No in teh transportov je bilo več. Prvi, ki je bil dejansko poslan direktno iz torej Trsta, je v njem bila tudi Darinka, kasneje se je pisala Kralj, kateri je posvečena, mislim, da bo ravno danes, pa jutri premiera na slovenskem programu. Največ ohranila se njena pisma za Auschwitz.
Drugi taki zelo značilni primer je kasnejši transport, 1.7.1944, je recimo velika skupina deklet in, iz Deskl. To je ena izmed sicer najbolj znane zgodb, kar 27 deklet je bilo aretiranih in poslanih v Auschwitz. Tale, tukaj ki vidimo Marija Čeferin, je sicer preživela Auschwitz, ampak na vrnitvi za posledicami taborišča v Merano, v Južnem Tirolskem umrla. In pa, draga, spoštovana prijateljica, Sonja Zabrec, kasneje poroščena Vrščaj, dolgoletna predsednica taboriščnega odbora Auschwitza, primorka tudi, ne, ravno v tem transportu 1. julija 1944 je bila, s katero sem imel privilegij, mislim, da zdaj trikrat že obiskati Auschwitz. Tukaj vidite v samem Auschwitzu Birkenau v neposrednji bližini barake, v kateri je bila 1944, kako to razlaga slovenski dijak. Ja, dejstvo je, da je preživelih danes že zelo malo, ampak na srečo ti, ki so, kot gospa Vrščaj, ali pa tudi sicer Erika Pirst, recimo, katera sem nas veliko sodeloval, ki sicer pa iz zadnje čase zdravje, kot sem oče videli včeraj lahko na televiziji, več ne služi, tako kot prej, ne, so izjemne. In res je zelo pomembno, ne, da te stvari zabeležimo zdaj, ko so še tudi živi, ne, ker, kmalo vemo vsi, ne, pač biološko ne gre, nedogled, se bomo morali soči s tem, da več ne bomo imeli preživeli. Na začetku sem omenil Jehovca, to je konkretno Anton Papež, Mariborčan. On je bil 42. leta poslan v taborišče kot Jehovec. Po spet odesejadi večjih taborišče, prišel tudi v Auschwitz, je preživel in dočakal osvoboditev v Mauthausenu. No, njegova kategorija je tu jasno označena. Ne? Zanimivo je, ker je pisano DR, to meni Deutscher Reich. Maribor, ne, formalno nikoli ni bil del Nemškega rajha. Namreč nacisti nikoli niso izvedli formalno priključitve spodnje Štajerske k nacističnemu rajhu. So pa uporabljali vse zakone, ki so veljali na območju Nemškega rajha. Med drugim tudi so mobilizirali Slovence, čeprav to je bilo protipravno tako naprej. In oziroma so uporabljali zakone za preganjanje homoseksualcev oziroma teh bibelforšarjev, kot je tu napisano BIFO, bibelforšar, ne? In zaradi tega je on torej končal v taborišču, med drugim tudi v Auschwitzu, ki ga je preživel. Nijemo sicer nobenega podatka o njem, kaj se zgodilo po vojni, ampak ob koncu vojne Mauthausen je verjetno izgledal približno takole kot stile sicer italijanski taborišniki in ne glede, da so bili seveda kost in koža, so preživeli. In tu je meni vedno pomembno poudariti in s tem tudi zaključujem, da čeprav so seveda taborišča kraj neskončnega števila smrti, ne, in je seveda prva stvar, ki imamo tukaj se zakonje zagotovo spoštovanje do umrlih, je tudi, tudi vsako taborišče neskončni spomenik življenja. Namreč niso vsi umrli in tisti, ki so preživeli, so preživeli zaradi tega, ker so verjeli življenje, ker niso izgubili življenjske energije, kot tudi Anton Papež, kot Sonja Vrščaj, kot Erika Pirst. Ta sicer izrek, ki ga zdaj v tem trenutku vidite, napisan na diplomi, ki ga dobijo pravičniki in mednarodi, osprašili, da je samo najbolj znani primer, simbolne pomeno, ne, pa se je ta zgodba, ki smo rekli, se začela z tem, ko se nas to pač prvo imena, zgodinski plošči na prvi gimnaziji, spoznal, prepoznal torej konkretne žrtve, nadaljevala ne samo z takrat prvo ekskurzijo v Auschwitz, z takratnimi dijaki in poklonom seveda vsem slovenskim žrtvam, ne samo judovskim v samem Birkenau, pač pa tudi s tem, da smo konkretno to družino, ne, Zinger, Kohnstein, vrnili, kamor pripadajo. Namreč ljudje, ki so umrli v Auschwitz in podobnih krajih, so tam trpeli. To je bil del njihovega življenja. Bili so pa iztrgani iz svojega dejanskega okolja. In seveda, ker tisti, ki so umrli v Auschwitzu in krajih, ko so bili umrli, ko so jih upepelili, so njihov upepelili, da se res nimajo grobov in tudi nikoli jih ne bo imeli. Ampak oni ne pripadajo pravzaprav Auschwitzu. Oni pripadajo seveda krajem, kjer so živeli prej. Ker seveda jih ne moremo drugače kot simbolno vrniti z temi drobnimi kamni, ki jim rečemo spotikavci tlako cepina, štolpa štanje po nemško, jih seveda simbolno vračamo. Ne? Nikoli ne mogli vseh, ampak seveda tudi v tem primeru eden govori za mnoge, nekateri govorijo za večino, ne? Oziroma kdo je rešil eno življenje, torej ohranil spomini vsaj na enega izmed teh, ki je umrl in trpel, je naredil tisto, kar nacisti niso hoteli. Namreč hoteli so ne samo te ljudi ubijali, ampak za njimi nastane spomin. Hvala. Ok. Tako, hvala lepa, kolega Boris Hajdinjak. Med tvojim predavanjem se je nabralo kar nekaj vprašanj in jih bom jaz zdaj kar po vrsti prebirala, seveda potem pa lahko sledijo tudi še dodatna vprašanja. Gospa Meta Turk sprašuje, ali ste tudi sami izdali kakšno knjigo kot proučevalec te tematike? Ja,
Ravno kar je šel katalog k razstavi, ki jo pač zato s tem predavam predstavljam. Zdaj, žal je vsa zaloga kataloga, ki sem imel, ker je ravno prišlo sveže iz tiskarne, sem že razdelil, teda ne morem fizično pokazati, ampak bi z veseljem. Zdaj, kot vse ostale publikacije Sinagoge Maribor, je tudi ta katalog na 100 straneh, v slovenščini in angleščini, z seveda vsemi temi zgodbami, ki sem jih seveda predstavljal na razstavi, nekatere sem predstavljal tukaj, nekatere seveda spet ne, bo dostopen, ampak v tem trenutku, pravim kot rečeno, ker sem že to pač prvo porcijo, kar sem jo razdelil, pozabil sem se enega pustiti, ne, pač ne morem ti fizično pokazati, ampak verjamite mi, da bom vesel, če boste to vzeli v roke, mislimo razdeliti absolutno vsem splošnim knjižnicam, kot rečeno, ni na prodaj, ampak je zastojn, zato ker želimo, da ta stvar kroži. Hvala lepa. Potem pisala nam je tudi vnukinja Pavle in pa Franca Lubeja iz Prebolda, ki sta bila leta 42 v Auschwitzu z 11-mesečno hčerko. Tako da v bistvu sodelujejo v tem pogovoru tudi sorodniki žrtev iz Auschwitza. Potem naslednje vprašanje je postavila gospa Teja Miklavčič. Ali je kaj dokazal, da je Mengele izvajal poskuse tudi na nosečnicah in ne samo na mladih? Se moramo bati, da bomo žrtve taborišč in njihove generacije kmalu učili iz tega sveta? Bojimo se pozabe. Žal se dokumentacija o Mengele poskusi ni natančno ohranjena. Torej, nekatere stvari so ohranjene, tiste laboratorijski naročila so najbolj jasna. Ne? Jaz, kar sem šel skozi, ne, ker sem pač tudi iskal ciljno, ne, in Rome in Jude iz slovenske prostora sem našel to, kar sem pokazal, dvojčici Romkinje. Ne? Našel sem sicer precej nalogo za laboratorijske preiskave Slovenk, ampak, koliko sem jaz ugotovil, moj čas v arhivu Auschwitza pa vse ne bil omejen, je šlo v vseh meni znanih primerih, kjer sem našel te laboratorijske ukaze, ne, ki jih Mengele dal potrebovati, so šlo za ženske, ki so delale v enoti Rajsko, to je bil tam, kjer je bil laboratorij. Eno pričevanje, ravno ta Darinka Kralj, ki sem jo omenil, ona je bila v Rajskem recimo tudi, ne, za njo recimo vem, da je ta recimo nalog. Ne. Teda ni nujno, ne, da če imate tisto recimo papir z Mengelevim podpisom, ne, pa laboratorijski zahteva po laboratorijski izvidi, da to avtomatsko pomeni, da bi poskusili. In nekateri primeri, ko so bili ta manjša skupina, ne, in to je bila pa slučajno, ne, je bilo dosti Slovenk, je pa pomenilo v tem primeru to. Ne. Ni pa nemogoče, da se bo izkazalo, zdaj, kar se je nosečnic tiče. Ne. Jaz imam še eno zgodbo, ki sicer zdaj nismo časa razložili, ampak je recimo en primer ene ženske iz Posavja, ki je bila tudi noseča, ko je prišla v Auschwitz, rodila je, zdaj, ker nimam fotografijo, ne bom pokazan, ampak predtem potem vrejo na besedo, da je bila blondna, imela modre oči, ne, in deklica, zdaj, kakršna koli je že bila, bi verjetno seveda po nacistični logiki morala biti arijska in to so jih vzeli. Teda, primerni, ko smo imeli ta primer, ki sem ga pokazal, je sinek bil puščen, ampak je umrl po treh dneh, v tem primeru se ga vzeli in ta ženska nikoli torej, tega svojega otroka ni vidna. Ne. Ampak vzrok je bil ravno v tem, tudi če bi zdaj na fotografijo vidne, ne, pač tako so se pač to nekaj zelo vulgarni razlagi nacisti predstavljali, da bi ne pač arijska ženska zelena, to so domnevali, da pač otrok arijski. Ja, to je tudi zelo težko raziskovati, ne spet zato, ker bi rekli pomankanje samo virov, pač kot rečeno, ne, ni se idealno ohranja, ne, ampak si lahko sami predstavljate, kaj je za te ženske, ne, to pomenilo recimo, ne, in zato tudi sama pričevanja recimo, ne, so relativno redka, ali pa recimo je tako časi kar treba med vrsticami to poiskati recimo, ne. Vsakem primeru pa je stvar, ki bi še toliko bolj si zaslužila omembo, ker gre za težko je recimo trpljenje rangirati, če to je večje, to je hujše, ampak nekako si človek res težko predstavlja, kaj je lahko hujše, kot da nekdo mati postane v takih situacijah recimo. Ne. Pa daleč od tega, da bi rekli, da je bilo ostalo lahko. Hvala lepa. Potem sprašuje gospod Matej Markuš, ali kje še obstajajo kakšni dokazi, da je Mengele izvajal preglede in preiskave tudi po letu 1945 in po odkritju taborišča? Ne, mislim, on je bil ob evakuaciji, vemo, da je tudi zaradi tega, pač je zdaj ta zgodba o njegovih teh papirih in izvidih in tak naprej precej težko rekonstruirati, ne, odnesel sabo. Premeščen je bil v relativno bližnje taborišče Gross-Rosen, to je bilo še vedno v Šleziji. In potem tam za njim izginen sled, se dan zve, da se je skrival pri sorodniki, da on je relativno pozno, ne, to varianto v Južno Ameriko izkoristil, ne.
Tudi zaradi tega, ker ne glede na to, da je bil tak vse splošna pojava, očitno niso resne mali. Ne? Jaz se spomnim še, da še nekaj let nazaj, recimo, pa so resni ljudje bili, recimo Ivo Goldstein iz Zagreba, on je jud sicer, ampak tudi veliki pravičevalec holokausta, me je hotel na vsak način pričati, da to, kar je omengel, to legenda, so hollywoodski filmi naredili in ne, če ste starejši, se spomnite oni dečki iz Brazilije, ne, ker je ta zgodba, kot da on zdaj potem še poskusil delo naprej in tak naprej. Pa sem se rekel, da pač jaz koliko vem, da to ni fama, ne, ampak on je bil glavni zdanik v Birkenau in njegova funkcija res bila, da je pač selekcija delo na torej, teh transportih judov. In zdaj glasni, če je imel kakve druge zadeve, ampak to je res on delo. Ne? In v praksi je tudi to, da recimo je to on pač šitno, ne za samo kot neko dožnost, ampak tudi zaradi tega, ker se poskusa rabo, ne? In potem so rekli, ja, ampak to so zdaj potem kasneje taborišniki, recimo, ne, tudi Eric Furst se jaz spomnim, da so še rekli, ne, to se se pač, ker ste hollywoodske filme gledali, nekaj, on tudi rekel, da so Mengele srečali, ne. Ampak meni je bilo ključno to, ko sem našel en zelo veliki fond pričevanj mađarskih judov, ki so preživeli iz leta 1945-46. Zadeva je samo bila napisana v mađarščini, ki je jezik, ki ga se zdaj pač in običajno ne znamo. Ampak dobiš do tega arhiva predem angleščini, pa pa treba še povedati, da Google Translator dela tudi čudeže, če je treba iz mađarščine, če prevajate seveda v neslovenščino, ampak angleščino. Tako se nas dosti teh pričevanj, ravno zdaj, ker so bila povezana s temi transporti prekmurskih judov, recimo, ali pa tega časa prečital, ne, in tako sem opazil, da tam vsi ljudje omenjajo Mengele. 1945-46, ko sta pričevanja nastala, ni bilo še nobenega hollywoodskega filma o Mengele. Torej, Mengele je bil res vse prisoten. On je imel res ta Birke na očes, imel te dvojčke, imel te Rome, imel je tudi, torej, te selekcije in vse to, kar je res. Kaj je bilo pa kasneje, pa je sicer precej nejasno, ampak nisem nikoli prebral, da bi potem bilo kaj takje. No? Tudi se, ker je zgodba tudi povezana z, ni podobna, ampak je, mislim, ni ista, ampak je podobna z Eichmannom, ker je pač mogoče celo najboljša obveščevalna služba na svetu, to je izraelski Mosad se s tem okvarja, ki je pri Eichmannu potem uspešno ga ugrabil in ga predel pred roko pravice v Jeruzalemu, ne? Pri Mengele nikoli to ni uspelo, ne? Zdaj, da bi Mengele bil toliko bolj prekrigan ali pa kaj tako, ali imel več sreče, ne znam povedati, nisem si nikoli točno prebral, ampak nisem jaz nikoli zasledil razen v filmu Dečki iz Brazilije, pred leti veliki uspešnici hollywoodski, ne, da bi bilo kaj na tem recimo resničnega. Ne. Hvala. Potem sprašuje gospa Teja Miklavčič, kje je bilo najbolje delati v taborišču? Kuhni. Če je le bilo možno. Mislim, to ni, mislim, zdaj fraza tak na pamet, ne, zaradi tega, ampak ker dejansko vse bo povezano s hrano, ne, to je nezmej sicer sistemov bil, s čem so totalno razvednuti taborišnike, ne, hrana so sve imeli preračunani pri tistih, ki so mislili, da bi živeli, ampak samo, recimo, vse to je znano, tudi, da so imeli prav formular, ne, da pač 3 mesece se splača in z nekim minimalnim vložkom hrane torej hraniti, ne, vse, kar ono 3 mesece so preživeli, je bilo pa čisti profit, ne, če rečemo, ker je bilo vse namenjeno temu, da pač čim več dela, ne, in recimo vsaka funkcija tako imela dodatni skorico kruha lahko, kar je imela seveda absolutno kaj dodatno možnost, da preživeti, če pa ne do kuhinje delo, ne, se pa lahko predstavljate, da čeprav je seveda bil nadzor, ampak ima čisto neko drugo logiko, ne. Meni je Erika Fils razlagala, ne, kako je ona, recimo, potem, ko je pač sama ostala, namreč so v neki fazi odzeli od mame in je bila potem te Mengele v revirju, ampak to je bilo zelo pozno v jeseni, ne, pa nekaj, da so bili vseeno malo privilegirani, ker so bili ti Mengelevi otroci, ne, je potem ona vseeno bila lačna in kak se je plazla do kuhne, kjer je iskala olupke od krompirja, ne, ker je bila relativno blizu njene barake to in je potem se lahko stavljate, kako nepredseljivo stvar je lahko pomenilo, ne, ne skorja kruha, ampak olupke od krompirja, ne. Tudi ta, recimo, ravno pri Eriki Fils zgodba, ne, recimo, ona je namreč bila med tistimi, ki so 17. januarja, ko so nacisti zaprli Auschwitz, odšla iz taborišča. Ni vedela, kje sta njena mama in starejša sestra, zato je kmalo po izhodu iz taborišča pobegnila, se je vrgla v sneg, na sreče bil sneg visok, in se vrnila v Birkenau, ker, lahko si predstavljate, ker je to ogromni prostor, z veliko srečo torej našla mamo in starejšo sestro, ki sta pa bili puščeni v taborišče, ker so pač nacisti smatrali, da so tako tako pa umrli. Zdajma, pustili so nekaj 100, nekaj 1000 taboriščnika, ker so smatrali, da so nepokretni. Nekatere so pobili, večino pa ne. Ne? No, ona je potem od 17. januarja do 27. januarja, to je 10 dni, ko je Rdeča armada prišla skrbela za mamo in, in sestro in potem rekla, v eni fazi, ne, da je našla en cel klebec kruha, da se je delo, to ni videla, zadnjih, ne vem, leto dni, recimo, ali pa kaj takega, ne, in potem je, recimo, ko še ne, mislim, posebej razlagala, recimo, konzerva zelja, mislim, da se je mi zdelo, kot da so nekaj časa prišli. No, gledam, vsega ona je primer, ona je poskrbela, teh 10 dni, 13-letna deklica, ravno pač 14-letna rojstnega dneva je bila,
zato sta ti dve seveda preživeli, ne? In je to seveda samo po sebi izjemna zgodba. Ampak drugače, po tem, kar sem slišal, recimo, ne, to, bila še ena funkcija, sicer mogoče, ampak ta bila dosti manj številčna, recimo pisar, ne? Štefka Štibler je bila recimo ena izmed prvih dveh slovenskih taborišnic v taborišču Auschwitz in ona je bila predvojna komunistka tudi, ne, kar je bila svoja zahitrena in polniško gibanje, je imelo neke možnosti, ne, in ona je recimo potem imela neko dokaj visoko funkcijo v tej taborišnji upravi, zato tudi recimo konkretno tudi Darinka Kralj, ki bo zelo kratkem za premiera, torej tega njenega pričevanja smo jih pisal, ne, je zelo skomenja, ker je dosti pomagala. Ravno to, ko sem rekel, da so bile ta ena večja skupina Slovenk v tem laboratoriju, rajsko se je rekla, ne, je očitno torej zrihtala, ne, ravno ta Štefka Štibla, ne, ker je tudi ta Darinka Kralj konkretno omenja. Hvala. Zdaj pa naslednje vprašanje sprašuje gospa Eva Malovrh. Zakaj so imeli bolnišnice za taboriščnike v taboriščih smrti, kot je Auschwitz? In potem nekako navaja za delovna taborišča, je nekako logično, zakaj? Ja, Auschwitz je bil delovno in taborišče smrti, ne? Kar pomeni, da že po tej logiki, seveda spet, ne, ker so, bolj ko se bližo konec vojne, ne, če dalje bolj strateško pomeni, je postala delovna sila in potem se je celo splačalo recimo vlagati v neko zdravstvo ali pa recimo v to, da so ljudje preživeli. Ampak načeloma pogoji v revir, kot se je reklo v taboriščnem žargonu, ne, so bili zelo obupni in taboriščniki so se načeloma, če se le dalo, izogibali temu, da bi hodili v, ta, v bolnišnice, ne, čeprav so videli, da obstaja. Iz prostega razloga, ker se tam po njihovem mnenju, ne, čeprav moče to je bil seveda pač malo psihoza, tudi ne bolj malo kdo vrnil, oziroma dejstvo se je, da so potem določenimi, ki so smatrali potem, da so tako neozdravljivi, so jih tako usmrtili, ne, z injekcijami, to je vse res, ne, ali pa so recimo tudi upravljali za poskuse. Ne. Teda, veste, kaj vam rekel tako, da kakorkoli recimo je ena stvar za taborišče značilna, ne, da so bilo to res, ne samo Auschwitz, vse ostalo, ne, in neki sistem. Ne. Dejstvo, da recimo tudi, ko sem zdaj pač teh desetine teh raznih pričevanj prečital, ne, si potem načelno že veš, kaj se je zgodilo, ker je bila industrija. Ne. Sveda je vsak pri tem svoje občutke imel, recimo tako naprej. Ampak vseeno potem, ko gremo pa bolj natančno, recimo na ta neki čisto, bi rekli, dogodkovni nivo, ne, mislim pa sploh ene zgodbe. Ne. Nekomu se lahko zgodilo, recimo, da je recimo, ne vem, imel veliko srečo, ker je imel, ne vem, nekoga, ki ga je poznal, recimo, pa je zaradi tega preživel, nekdo je lahko imel, ne vem, vse sposobnosti, pa je umrl in tako naprej. Najbolj značilni primer in če želite se tem, mislim, mnogo boljše, kot lahko jaz karkoli povem se znaniti, absolutno priporočam dela Prima Levija, italijanskega juda, ki je preživel Auschwitz, on je prišel februara 1944, dočakal osvoboditev januarja. Obe njegovi ti temeljni deli sta prevedeni v slovenščino, tudi prevod je odličen. No in on recimo nikoli ni čisto dojel, zakaj bi on ravno tisti, ki je preživel. On je bil sicer človek, ki je bil izobražen, bil je kemik, znal je nemško, nekaj v Italiji ni bilo ravno pogosto, kar je seveda tako imel možnost za preživetje, moč, ampak ni bil niti strašno močan, niti ni bil, ne vem, strašno prilagodljiv, pa je preživel. No, kot veste, recimo, to njega celo življenje preganjalo, ne? In Primo Levi je na koncu sam naredil, recimo, zaradi tega očitno občutka krivda. Ne? No in njegovo je bilo to, recimo, da recimo, ko on to zapisuje, ne, recimo, če da celo stražari, ne, ki so bili so dojeli, mislim, kakje absurdne situacije so, ne, da ni nobenega pravila, pravzaprav na koncu, kdo bo preživel nebo. Ne? In je rekel, gledajte, vse tu, če boste preživeli, ne bo nišče verjel, ne? Da je kaj takega možno na zemlji. In to je bilo tudi med drugim, če ste brali, recimo Primo Levijo, ne, potem, ko je dejansko on prišel iz taborišča, in potem, da če to pač hotel nekaj povedati, ko nišče ni poslušal, pa zakaj on začel pisati, recimo. Ne. Se mi zdi, da pri Borisu Pahoru recimo je neki podobni motiv. Ne? Tudi on recimo, ko je to vse preživel, on tako potem zamikom prišel nazaj v Trst, recimo, ne? Da je bilo to treba nekak, ker ljudje niso nam niso vrjeli, ne? Nekak ne povedati, ampak napisati. Ne? Se vsi vemo, da pač govorena beseda hitro odleti, ne? Zapisana beseda pa ostane. Ne? Jaz pa bi se pač kot zvinjato dal, da dokumenti, ki so, ne? Tu so tudi fotografije, ki ste jih videli, ne? Recimo so tako nazorne, ne? Da recimo, meni se ti pravzaprav ne more zavržen, ampak res ne razumem, mislim, kak je, recimo, da nekdo začne dvomiti. Ne? Mislim, da ni tako dolgo nazaj, ko je bila pač tudi zdaj, moče mesec dni nazaj v nekem slovenskem prostoru neka debata o tem, ali je res možno, da si jih toliko ubili, vse pa krematori samo, so samo 4400 ljudi na dan, ne? Vse pa to ne gre skozi, pa tak naprej. Žal, ne? Kar se tega tiče, se pač ti zanikovalci ali pa dvomljivci tu dvomijo, bi pa opozoril, da recimo, ker je primer Jasenovca seveda ni identična, ampak je tudi blizu, ne, tam so seveda, ker veste, imeli nekoč zelo velike število žrtev, ne, 700 tisoč, ne, danes vemo realno, da je to 880 tisoč, kar je desetina tega prvotnega števila, potem malo več, ne, in je potem žal, ne, to, ker so pač
časih iz političnih razlogov, Bog ne da zaradi neke zgodovinarske površnosti, ne, prije do napačnih številk, do napačnih datumov in podobno, pa reče, aha, ne, točno to, vse nekaj skrivajo ali pa zmišljujejo se in zato jaz to, kar sem povedal in kar povem, strdo stojim za tem. Ne. Torej, preverim, če se le da iz treh različnih virov ali pa recimo, ker poznam zadeve, recimo, ki je treba pogledati, ne, ne želim, ne dovolim, ne, tudi ne zdi se mi prav, ne, da bi kdo sploh kolikor dvomil, ne. Teda, če nisem res prepričan nekaj zadeve, o teh več ne govorim ali pa ne pišem. Ne. V vsakem primeru pa, jaz mislim, da kot sicer bi moralo zgodovini biti nesporno. Ne. Torej, vedno torej graditi moramo na virih, virih, še enkrat virih. Ne. Interpretacije sveda so lahko različne. Ne. Ampak jaz mislim, da so včasih viri, kot so tudi nekateri, vredno ste opazili, mislim, nisem nam kaj dosti komentirati, ker vsak bi lahko sam prebere, recimo. Hvala lepa. Imamo kar še naprej, še nekaj vprašanj je. Gospod Nik Reja ima dva vprašanja. In sicer prvo vprašanje je, ali je bil kateri od Slovencev v Auschwitzu, oziroma ali kateri od Slovencev v Auschwitzu delal v Sonderkommando? In pa drugo vprašanje, če morda veš, kako bi dostopal do posnetkov slovenskih preživelih, katere je zasledil na USC Shoah Foundation. Ja, zadaj, torej za ta United States Shoah Foundation, ne, ki je naredil Steven Spielberg, potem, ko je posnel film Schindlerjev seznam, kar pomeni, da bo to posneto pred 25 leti, ko je bilo mnogo več preživelih, ni možno prosto dostopati. Zdaj, bilo je sicer že večka debata na zadnje, pred dvema letoma so se oglasili pri nas predstavniki budimpeštanske podružnice te fundacije z pač idejo, da bi to nekak sinagogi Maribor z našo pomočjo in tak naprej naredili. Jaz sem rekel, da seveda sem absolutno za to zainteresiran, ne, zaradi tega, ker je za tako svetovno znana stvar, ne, sam sem rekel, da ne vem, kak naj jaz pomagam pri tem, ne, oziroma mi, najmanjša javna kulturna ustanova v Sloveniji, ne, da vse, kar je v naši moči, bo naredili, ampak da so tu pač neki drugi forumi, mnogo višji od mene, ki o tem odločajo in potem se je zgodilo nič. Teda, v Budimpešta je ta možnost, ne, potem je pa možnost, bila je vse v Salzburgu, ampak ta server, ne, ki je to delal v Salzburgu, mislim, da več ne dela. Kar se tiče Sonderkommando, jaz poznam vse en konkretni primer Juda iz Prekmurja, ki je bil Sonderkommando. To je sicer, nisem v tej razstavi o tem govoril, sem pa sicer nekaj drugih priložnosti o tem pisal, je pa stvar, ki je še treba dodatno raziskati, ampak gre za enega zmed, torej Judov iz Murske Sobote, ki je bil odpeljan v prvem transportu z Načkaneže, torej 2. maja. 1944 in je potem očitno zelo hitro prišel v Sonderkommando. Ko so pa 21. maja pripeljali potem drugi transport, pa v tem transportu so bili tudi njegovi starši, konkretno oče. No in ta je potem prepoznal očeta, ker ga je pač dobo za upepeliti, ne, in se mu je pri tem zmešalo. Ker se je ohranjeno tudi, ne, v katerem krematoriju je delal, lahko zaradi tega pričevanja konkretno sklepam, ne, da je ta druga skupina prekmurskih Romov bila usmrčena zelo verjetno, sodeč po tem pričevanju v krematoriju številka 5. Drugače pa sicer, mogoče to sicer ni za direktno, ne, ampak vseeno posredno, da meni spet občutek, ne, da ta slovenski prostor, ne samo zaradi tega, da sem rekel, relativno preprosto, hitro najdete v, pravzaprav, v katerem koli koti Slovenije, neko žrtvo Auschwitza, ne, ali centru Ljubljane, pa v Logarski dolini, ne. Žal je tudi sigurno so poznani, torej sigurno so bili med stražarji v Auschwitzu ljudje iz Slovenije. Največ SS je vsegodova zadeva, ki je seveda rekrutirala ne samo Nemce iz Nemčja, Avstrije in podobno, ampak tudi Volksdeutschere, ne. Na zadnje, ko sem bil ravno v arhivu Auschwitzu, sem šel načrtno sicer skozi nestrašno velik arhiv, kjer so hranili vsemi dokumenti stražarjev. Našel sem več primerov stražarjev, ki so bili torej Volksdeutscheri iz Slavonije, iz Bačke, iz Banata, torej iz prostora današnje Jugoslavije. Nisem pa našel nobenega fajla, torej nobenega osebnega. Pravim pa, ni zelo dosti jih, nekaj sto jih je, glede na to, da je bil garnizon, torej 6000, 7000 SS-ev, zato je pravzaprav zelo majhen, da. Ampak sem torej našel zagotovo so bili iz prostora Jugoslavije in našel sem eno pričevanje, kjer je ena izmed taborišnic iz Gorenjske v neki priložnosti navezala stik s stražarjem, ki je bil Franc iz Štajerske. In ga je prosila, da je pač to pismo sinu, ki je bil ukraden otrok, prešvelca in je res to naredil, ampak on je bil SS-ovec. Ampak je bil v tem primeru ime pozitivno vlogo. Teda, žal, ne, torej ne samo, da v teh najbolj grozljivih zvejah, ne, ker spet zdaj, če bi rekli, kaj je lahko v tem peklo, bilo bolj groznega še, ne, potem bi ta Sonderkommando drži, ampak žal tudi so bili ljudje, sigurno iz prostora bivše Jugoslavije, ne,
ki so bili torej med stražarji in vsa ta primer tega Franca iz spodne Štajerske kaže na to, da tudi iz slovenske prostore. Zdaj, sicer iz tistega pričala ni čisto razbrati, ali bil slovenec, ki vstopil SS, kar je bil tudi možno, ne, konc konco, ali bil res Nemec, ki je vstopil v SS, na vsakem bil pa Štajerske, slovenske Štajerske. Hvala lepa. Daj imam še en tako malce komentarja na tvojo prejšnjo razlago o najboljšem pač delovnem mestu v taborišču. Gospod Boris in Maja pišeta, da je njuna stara mama tudi večkrat povedala, da če so te dobili, da si našel olupek, da so te ustrelili in da je tako pričala njuna stara mama, ki je tudi sama iskala olupke od krompirja. Potem pa gospa Sandra Konradi sprašuje vsem poznani film Schindlerjev seznam, Oskarju Schindlerju. Ali je bilo med njegovimi rešenimi Judi tudi kaj Slovencev? Ne, da bi vedel. To je tudi v bistvu premalo bilo pozornosti. Eno 3 leta nazaj je šla knjiga Schindlerjev stražar. Namreč Schindler je pač bil kot neka samostojna enota, ne, sicer, ampak je imel stražare tudi, ne, ker je le, pač so bili taborišniki. Zdaj jaz nisem te stvari raziskoval, ampak vem, da je šla knjiga, ne, prav naslovom Schindlerjev stražar. Torej, ene zmed teh, ki je, on sicer pravi, neprostovoljno prišel v SS, je bil med torej stražarji, torej te Schindlerjevih Juda, ampak te zelo pozni fazi vojne. Ne. Zdaj, ta človek konkretno, jaz mislim, da je takrat, ko že knjiga je šla, je umrl, sicer zelo visoki starosti, ne dosti prej, ne poznam pa zadeve dovolj, ampak kar se pa Judov tiče, nisem nikoli slišal, tudi sicer je ta skupina Judov, ki so bili, torej Schindlerjevi, so bili skoraj izključno iz Krakova in bližnje okolice, tudi sam film, če ga poznate, ne, tako postavljen v Krakovo, oziroma potem ti si plašal, ko je, ne, to je tak taborišče, ki je v predmestju Krakova, ne. Je sicer en prizor, ne, ko je tiste znameniti tudi, ne, ko ženske, ko tiste, ko gre iz Krakova, potem že tisto zadnja faza Češko v Svitavi, ne, torej kraj, odkoder je bil sam Schindler doma, ne, je konkretno ženski transport, ne, pač filmu se to jasno vidim tudi resničilo, tako šel napačno, kaj je za Auschwitz, potem, ko jih tisto vem zame, pa daj, torej v tuš kabino, ne, in seveda, to je bila zelo pozna faza vojne, že oktobra 1944, takrat so že BBC je poročal konkretno o teh klinskih celicah in o tem, da pač je to zakrinkano kot tuš, ne, in te ženske so to poznali očitno, ne, in potem je tisti prizor groze, ne, in potem pa nekaj začne teči voda, recimo, ne. No, sicer to so rekli, da je, potem sem bral enkrat kasneje, da je to se nekdo oglasal, da je to v nekem češkem ali polskem filmu 50-ih, če ta prizor bil prikazan, češ, da je to plagiat, ne. Ampak dvomim, da je zato Schindler ravno zaradi tistega češkega ali polskega filmu 50-ih, ki je ta podobna zgodba tak, ne, češ, pričakovali so plin, na koncu pa voda prišla, ne. Teda, koliko jaz to znam, zadevo, ne, ne bi vedel. Res pa, da priznam, da pa nisem nikoli šel natančno ogledati vsega spiska, torej, mislim, teh Schindlerjevih Judov je bilo meni vseeno potem nekaj kot 1000. Ne. Lahko pa povem, da sta recimo vsaj 2 Juda iz Krakova originalno živela pred drugo stanovanje v Ljubljani, manj se zapisala, imela sta stanovanje na Celovški, malo tam naprej, ko je dvorana Tivoli, torej malo naprej od vašega muzeja in imata od predlanske leta Štolpeštajna, ker sta oba dva končala v Auschwitzu. Mi so ravno Schindlerjevi Judi, so pa Jude iz Krakova, ki so živeli v Ljubljani. Hvala lepa. Zdaj bomo pa bom povedala še zadnje vprašanje, tako da pravzaprav nekak gospa Pina Bohak sprašuje, čemu so nacisti delali tako natančen popis taboriščnikov. In morda še en komentar zraven, gospa Eva Trkaj, piše, da je eden, omenja seveda, da je bil eden izmed znanih nacistov slovenskega rodu, je bil tudi Odilo Globočnik, a ne? Tako da bi prosila, da zdaj to nekako v enem takem zaključnem, kaj se vem, odgovoru tole nekako združiš. Ja, zdaj Globočnika sem omenil, mislim, sicer posredno, ker sem naravno rekel, Trst, ne, koliko je pomembno središče bil. Zdaj, Globočnik je bil glavni izvajalec torej tiste prve faze taborišč smrti na vzhodu Poljske, Treblinka, Majdanek, Sobibor, Belzec, ne, v katerem so ubili večino poljskih Judov, ne, sicer vse, ampak veliko večino, ne, in potem nekje v sredi leta 1943, ne, torej več ni bilo
to smiselno, ne, tudi potem je in so, v Majdan, Sobibor in Belcu prišlo do upora in potem so zaradi tega zaprli in zato je potem Auschwitz edini postal taborišče smrti. Ampak to je pomenilo, da pač je ta njegova funkcija tu prenehala, oziroma so ga potem premestili, ne, v Trst, ki pa je bilo njegovo rojstno mesto. Ne. Jaz se zelo spomnim, da sem za njega prvi sicer bral o njem, vsaj mi, ki smo starejši, sem od tega spomnil, ne, nekoč največji možni uspešnici na temo druge svetovne vojne, to je sicer reke, ne strogo literarnem, pa ne strogo zgodovinskem smislu, to je od pokojnega Toneta Svetina Ukana. Tam je vrsta zgodovinskih oseb prikazana, ne, da je Tone Svetina ni pisal, to niti pravzaprav ne može roman pisati, ne, ampak seveda nikoli ni bilo dovolj dobro za slovenske visoke literarne kanone. Ne. Po drugi strani pa je seveda dosti to recimo resnična zgodovina. Ne. Tako da sem recimo to ime poznal, bi rekel, zelo zgodaj. Ne. Ne vem, če se spomnite, recimo ta Ukana je celo iskala, začetka 70, ko sem jaz hodil v osnovno šolo še, v obliki stripa v takratnem Pionirskem listu. Ne samo, da je bilo to pač velika knjižna uspešnica. Ne. Pa sem jaz imel pravzaprav privilegij v času študija, da sem bil demonstrator od pokojnega profesora Ferenca. Namreč Ferenca so se vsi bali, ker je bil zelo zahteven. In po neki fazi prišlo to, da smo morali imeti demonstratorje dva, ne? In jaz sem imel sicer profesora Peršiča, ki je bil zelo nezahteven, ne? In potem so rekli, da pač, ne, za ti pač imaš tako nezahtevnega, imeš tega zahtevnega. In sem res, mora, dve leti sem pri vsakem predavanju, ne more biti, nisem samo knjiga rabo nosil, pa tak naprej, me nostop tudi spraševal, mora sem kar odgovarjati. Naj ne potem, ker je po mojem največji poznavalec nacističnega zla, zločinov, sistema bil, zelo dosti tudi govoril o globočniku, recimo. Ne? In tudi to, recimo, da sem nikoli ne pisal, kot bilo sicer nemško, bilo globočnik, ne? Ampak vedno globočnik. Ne? Zdaj, jaz sicer mislim, da to svoje slovenstvo ni zanikoval, ne? Tudi sem se v tem podpisal, ampak mislim, da nekaj zgodbe z tega tudi ni počenjal. Ne? In absolutno je pomembno tudi, da se zavedamo, ne, da je to človek, ki je bil slovenske projekte, ampak jaz bom tako rekel, ne, on se je nikoli čitil slovenca, ne, razne pač bil seveda počitil slovenec in je to seveda vse, kar je počel, počel kot Nemec. Teda jaz tu nekak, ne vem, kako bi to bolj podosto povedal. Ne. Ni pa po mojem slučajno bil izbran za to nalogo v Trstu in pa seveda, kar je pravzaprav celo pomembno, ker globočnik vedel seveda v hierarhiji zelo visoko. On se ni ukvarjal vsakodnevno zelo umazane deli. Ne. Večina te ekipe, ne, ki je izvajala pomore v teh taboriščih, ne, najbolj znan je poveljnik vseh teh taborišč, Kristjan Virt, je prišla z globočnikom v Trst, ne, v Rižarno. No in vse Kristjana Virta, ne, ker je vse tako zelo glasno ime, lahko jasno glasno povemo, ne, da se ga ubili partizani zasedi pri Kozini. To je ena zadeva, ki je absolutno... kako ne rečem, zdaj nočem reči, da so stvari lahko popularne, pa recimo nekaj, kar bi je mogoče premalo poznano. Ne? Na ene strani recimo imate seveda neko osebo, ki ga imate vsakem, bi rekli, tu ne, najbolj nenatančne prilega holokausta, ki ga dosti ljudi, recimo ZDA, Izraelo, spoh ne govorimo, pozna, recimo, ne? Po drugi strani imate pa to čisto konkretno zgodbo. Ne? Da partizani, ko z tega Kristjana Virta zasede ne, na cesti med Trstom in Reko, pri Kozini Hrpelji ubili, ne? Ga niso ubili, ker so njega čakali točno, ne? Ampak niso vedeli, koga so ubili, ampak ubili so torej, če bi rekli, ne, če je bil torej, globočnik tisti, ki je to vodo na Vrhunce, tisti, ki pa dejansko to vodo, je bil ta Kristjan Virt. In še nekatere druge osebe. Tudi to je pokojni profesor Ferenc odlično prikazal. Jaz sem sicer še, preden sem njega, moj kot profesor, še v srednji šoli bral knjigo za najbolj možno zgovorni naslovo. Ne, to je Satan, njegov delen smrt. Pri čemer je to naslov njegovega članka o Kristjanu Virtu oziroma te zgodbe. Ne? Kjer pa je potem seveda v tej knjigi, potem so zbrani več teh študij o razno raznih zločinih. Tako da, če ne poznate zadeve, pa če vas zanima, ne? Jaz mislim, da saj za enkrat nišče ni bolj temeljito te stvari opisa kot pokojni profesor Tone Ferenc. Moj sicer učitelj in kateremu se nazvi demonstrator nekoče. Hvala lepa, Boris, tako nekako smo sedaj pri koncu. Tukaj le v četu berem številne zahvale tebi in celotni naši ekipi in se seveda vsem tudi jaz v našem imenu zahvaljujem. Boris, hvala lepa tudi tebi za to izredno predavanje. Verjamem, da je še veliko vprašanj in recimo, da bomo to izvedli še kdaj v prihodnosti, še kakšno predavanje sigurno. Verjamem, da se tudi vsi lahko obrnejo direktno na te z vsemi vprašanji ali pa tudi na naš muzej. Hkrati še enkrat vabim na ogled razstave Borisa Hajdinjaka, ki bo v našem muzeju do 15. marca.
Vsem skupaj pa želim še lep večer naprej in nasvidenje. Hvala. Nasvidenje. Nasvidenje.